Drugače, moram priznati, da kolesarjenja jaz ne maram. To tudi lahko poveš nas. Rajnaufa. Jaz sem, da bi jih auto pohvaliti, ampak... Rolam pa laufa. Spustil pohvalil, ne? Ampak se zdaj ful trudimo od Jimo, da kolesarim. Aj, dobro, pa te bom pohvalil. Ja. Kaj ti je pa pri teku všeč? Pač lo za laufom, ker sem že kot majhna. Alo, nehate, da začnemo življenje, ker pizda. Zmijo. Ej, veš kaj mora, da mi da se bova že pogorila vse okay. Izve. Kaj, še jaz mora laufom, zato sem pravi. Vse bomo lahko, gremo na to temo tudi. In kaj mama je bolj, da imam gor, v vratnih ali dol? Brez duže. Kole? Tako kul. Ne, ali da še, sam, a vidiš? Sam res pa nisem malih stilist, tako da, ali no, ampak me je zgledal tako. Ok, dobrodošli nazaj na še enem podcastu. Prejšnji teden sem imela v gostih Nejca, ker smo zavili debato v razne poslovne, biznis in tudi ženske smo se ful pogovarjali, tako da nujno si pogledajte tisti. Dva samska pa en zaseden model, to najbrž ful vemo o tej temi. Tako da danes je pa z nama ena lušna, gospodična Laura, študira dietetiko, osebna trenerka, model, tudi, kako se reče, vplivneš po slovensko do neke mere, oziroma snimaš tudi stvari. Dobrodošla, kako si? Hvala. Živčno. Živčno? Sem tako, ne. Drugač sem ful fajn, ampak tako, malo živčki dela. Ok, pa da bo lahko fajn, ful dobro zgledaš, ful dobro si se zrihtala danes. Jaz sem kar hitela, no, tako da. Vidiš? Po petku, no. Ja. V kratkem času se lahko ful dobro zrihtaš. Ja, drugač. Sej, a veš, ko si v sili, gre vse bolj gladko, se mi zdi. Ko imaš ful časa, pa je tako. A se dolg cajta pedenaš? Ne. Kolik cajta to traja, recimo? Drugač, tako, make-up si naredim manj kot 10 minutah, okay. Če tole. Sam, ko grem pa, rečemo, žurat, ali pa na kak dogodek, ker res pač si hočeš vzeti čas, da to vse lepo zgleda, pa po moje ene 15-20 minut. Ok, ajde, se tudi, ne zakaj vas, ko se vladi, to traja eno uro. Ja, tiste, ki res obvladajo, ki je konturing, ki je vsaka linija, traja lahko eno uro, ja, ker recimo, če lahko povežem, ko imam kako snemanje, me make-up artist, ki ima že eno uro. Ja. Sam tisti je pol make-up v nulo, ni tak, pač. Ja, sam, a je, ne, v bistvu, za koga točen, recimo, to, da pride prav res na, jaz ne moram rečem, fasada, mogoče malo, mogoče grdo, ampak, ne vem. A je to zaradi fotoaparata, pa kamere? Aha, okay. Ja, zato ker kamera pa se sloba ful poje. Okay, zaradi obraza, se pravi, kako si glede na obraz, da ti ga še malo... Dejansko, kakor vem, no, kakor se pogovarjamo, ni za neki ful pudra, odvisno od kože. Uh-huh. Zdaj, če imaš ful probleme s kožo, če imaš ful enih nepravilnosti, ti jih zakrijejo. Zdaj, kakor jaz vem, nimam na določenih snemanjih neki ful pudra gor. Imaš pa recimo kakve reklame, kaj te ful. Ne? Ja, to pa zaradi kamere itak. Ja, mora, ja, in prav čutiš. Da se ne dešiš, da ni uno. Ja, ja da, si je vzategnjen in ko mi čakaš, da prideš v modu, da si spraviš to dol. Tako da. Ja, in daj si se kot punčka začela mazati? Bo, viš, da ne vem. Sredna, po moje. Še le? Ja, ja. Jaz še kaj sem že malo starejša generacija. Je dober, mislim, v osnovni šoli pri nas ni bilo tako, no, da bi trpalnice. Pri nas prav niso pustili. Ja. Bebe niso smeli imeti nalokiranih nohtov, pa tega prav prepovedane je bilo v osnovni šoli to. Ja, mislim, tudi pri nas ni bilo to zdaj neki, jaz sem iz Reč, to je zelo majhno mesto, Štajerska, Rogla, Slovenske Konjice. Tako da v osnovna šola, to je pa že kar nekaj let nazaj, takrat... Ja, ni bilo to zdaj toliko napredno. Zdaj, če primerjam punce zdaj pri 14-ih, 13-ih, pa takrat, ko smo mi bile ogromna razlika, no. Ne, takrat se nobena ni masala. Mogoče trpalnice, a veš, da si malo podaril, to pa je to. Ej, in kako je pa bilo v osnovni šoli? Kakšna si bila ti v osnovni šoli? Pridna. Ful pridna. To je se zdaj tako zasmajala, kakor da zdaj nisi.
Viš kaj? Tako bom rekla. glede učnega, več ne, sistema, učenje in tako naprej. Drugač sem pridna, ja. Mal tam un zadnji letnik v srednji šoli pa pol faks sem šla malo tako po svoje. Ampak osnovna šola pa ful pridna, ja. Naloge vse naredila, ful enih kroškov, obveznosti, tako. A si šla študirati, se pravi, v Ljubljano pol? Ja. Aha. To je bil sigurno tak preskok malo, ne? Greš ja, majhne vasice, pa v ta džumbus. Če študirati ali že srednja šola? Ne, ne, srednja je bila Slovenske Konjice. To je 10 minut stran za reč. To je že ena upgrade, ne, ja, ja. Recimo, pa sem pa itak, ja, ja. Pa, kak če, hitro lahko zavijaš malo. Ja, čeprav v prvem letniku gimnazije sem bila tako, a to je to, jaz hočem pač več, a ne, jaz bi šla nekam, kaj več, kaj je več ljudi, kaj je večje mesto, a ne. Ful, že kot majhna sem rada imela večja mesta, velik ljudi, ampak sem kar hvaležna, da sem bila tam. V Slovenskih Konjicah, na majhni gimnaziji, ko smo bili vsi s profesori kot prijatelji, no, tako da, da nisem mogoč kam zabredla, če bi šla kak Maribor ali pa Ljubljano v srednjo. Mi je bilo čist cool, da sem bila tam. Ja, malo bolj džumbus rada. Ja, ja, ja. Škaj, to so ta najstniška leta, ki te zna malo odnest, ki si malo upornik, ki misliš, da imaš vse prav, tako da... Je, tam imaš mogoče manj na izbiro, ne vem, po moje, kaj tam je upornik, bi mogoče kakšnih cigareti ali pa kaj tazga, pa si pa že... Ma ne, si so že bila, kaj trava pa to, ja, ampak se pravim, fulje majhno vse in tudi vsi se med sabo poznamo, tudi profesori se zelo si na prijateljskem nivoju in tudi paziš, da ne bi zdaj neki bedari delu, pa veš, to ni bilo, jaz sem prvič pricala v četrtem letniku eno uro, tako prvič. Pa sem se ful sekirala. To je zelo dobro. Ja, ni bilo zdaj tako. Recimo, moja kolegica, ki je šla v Celje naprej, mi je že v prvem letniku rekla, da je vsak dan skoraj pijana. Ja. Sem skupaj, ja, ker pijana šla na uro. A veš, to pri nas ni bilo. Ja, tukaj se pa hočeš delati, kdo je frajer, pa ja, kdo upa ja. To, kdo upa to, je valjnost. Ja, tako da sem bila pridna. Pa si bila skozi, mislim, si bila bolj med unimi popularnimi v srednji šoli, osnovni šoli, faks, ali... Si bila skozi baluna, ne, si bila kaj guljena, pa kaj? Ne, sem bila kar med glasnimi. Ok. In so me kar priznavali, no, tako bom rekla. Ok. Kakšen je pa preskok, ko si šla v Ljubljano? A v srednjo? Ja, ne, faks, ne? Pardon, ja, faks, ja. Ja, meni je bil ful dober. Ful sem se veselila spoznavanja novih ljudi, tako sem taka oseba, da rada spoznavam nov folk. Pač, ful se mi zdi, da sem se nekako ulila v to družbo, v kraj, večji kraj. Tako zanimivo mi je bilo, no. Vem, da sem takrat, čeprav sem bila, ok, pustimo zdaj to, da sem bila takrat nekem svojem svetu, ful sem začela takrat se ukvarjati z modelingom, a ne, to mi je zelo tako zalaufalno in se mi ful dogajalo takrat. Imam, ja. To pa kaj, velik dogodkov. Ja. Po bistvu, po moje, do, da že malo, kar malo drgačke vrstniki, ne. Ja. Ti imaš dostop že malo starejših ljudi, ja. Dogaja, oni so pa še zmer malo tako, no. Ni kar pobegnali z vrce. Ja, veš, takrat še ni bilo tako social media kot zdaj. Ja. To je bilo zdaj, lahko rečem, 11 let nazaj. Je bilo težko priti v medije, ne. Jaz sem pa takrat... lih konc srednje šole sem začela, pač sem bila poklicana iz Slovenije, ne, sem pač rekla, ajde grem, jaz sem tako, to je bila tako ena res spontano na ključje, jaz sem kar podpisala neko pogodbo, tam sploh nisem vedela, kaj podpisujem, a veš, kaj me je ta lesnica poklicala in jaz sem kar tekmovala sem iz Slovenije, pa sploh nisem vedela, ne, in ona meni kar drug teden prideš na predizbor. Jaz tako, a ja, ok, jaz doma povem, jaz tekmujem za Miss Slovenije, moja mami, kaj? Kaka Miss Slovenije, pač, ti imaš šolo, ti imaš maturo, pač, uči se. A, recimo, a ti me bo ful podpiru, ne? Ja, dede, imaš še zraben, imaš zraben šole. Te bom jaz vozil, te bom jaz vozil. In jaz pač sem videla vse, kaj, mami, dej,
Da bom ješa proba, se itak ne bom naprej brižla, kaj se sekiraš. Pač to tako malo zazraven. Ja. In bo se to ful hitro odvijali, ne jaz, ko sem imela vsak teden ful enih obveznosti. Ja, in pa sem prišla kar, ne, finale in, in se mi je takrat ful odprlo, no. In kas sem se pa zaradi tega začela z modelingom ukvarjati, čeprav nisem nikoli želela biti model tako. Dobro, koliko si bila to stara? 18. Ja. Ok, to je pol kar crazy cajt, da se začneš, tako če, če primerjaš une cajte, ko bi rekel, dostop do vseh ljudi, ki si jih imela, se je bolj ful povečal iz danes na jutar, tako kamarkoli si hotla iti, ok, lokali po Ljubljani skači to takrat, se ti najbrž lahko dost dogaja. Ja, pa event, ja ne, ful je bilo več eventov, jaz sem prišla na event, pa sem kar igralce, pevce videla, ker sem jih prej ne vem, poslušala, ali, so bili kar tam in sem se kar družila z njimi, kar pogovarjala, ne, pa sem kar začela delati že dmi, ko sem jih prej pač po televiziji gledala in je bilo kar malo drugačno. Ampak moram pa reči, da se zaradi tega pa nikoli nisem počutila, da sem pa kaj več. Okay. To pa moram biti hvaležna staršem, da sem bila tako vzgojena, da sem nekako ostala na realnih tleh. Jaz sem to delala, ker me je ful veselilo, bila sem hvaležna za vsak job, za vsako priložnost. Če sem bila pa, recimo prijatelja sem imela pa, ja, pač ne bom rekla navadne, ampak to, hodi so napak, niso se z ničemer ukvarjali. Sem recimo danes hvaležna, da nisem nikoli neki ful zrasla, tudi ljudje iz Rečka me poznajo. Nikoli nisem tudi omenjala, koga vse poznam, pa tako, ker se mi to zdel. Zdeli so se mi ti ljudje čist navadni ljudje, tako kot mi vsi ostali, ne. Kaj ta svet je hitro lahko odpotegne, se mi zdi, ne? Te ful hitr, poznam ljudi, ki jih je, ampak ja, mogoče, ne vem, je to odvisno od zgoja, od nečesa, jaz sem, meni mami vedno tako, no, ostani pristna, ostani na tleh, ne glede, kaj boš delala, pač bodi to, kar si, ne, da te ne bo odneslo. Mislim, za eno 18-letnico ali pa 18-letnika, tako, da kar naenkrat dobi to koren pozornosti, po mojo, ki si ti dobila od zuni, te hiter lahko, ja. Po mojo, ne, tako odnese, pa ne, imaš, dobiš malo občutek, da si malo več in podobne stvari, ne, vsi ti tako laskajo na polno, ja, zaradi različnih motivov. Ja, ja, ful manjš. Da rata kar malo, ne vem, no. Ja, skari. Se je, sam, maj sem itak takrat malo tudi imela probleme s sama sabo, svojo podobo, tako no. In mogoče zato tudi nisem neki ful odletela. Ha, se nisi počutila, da bi tkal? Nikoli. Ja. Nikoli se nisem počutila več vredno, ampak manj vredno. Vedno sem imela ta občutek, da nisem neki ful. Kaj to misliš, da je ta small city mentality, ali... Ne vem. Mislim, odkje ti to, ker glede na to, da si bila, ne vem, osnovno šolo, srednjo šolo, yeah. Si bila popular kids, se pravi, odkje ti pol tam predstava vseb, v bistvu, da nisi, da si, ne vem, da si ne zaslužiš, ali da, yeah. Da nimaš neke podobe vseb. To bi... Ja, zdaj, če se dotaknem kak psihologije, pa če se vrne malo nazaj, ja, že od malega se nisem počutila, čeprav sem dobivala dost pohval, se nisem počutila dovolj. Ker že kot otrok sem bila nek perfekcionist, sem hotela biti povsod najboljša in sem se ful gnala povsod in se mi zdi, da če sem bila najboljša, nisem bila tako, ja, zdaj sem pa najjača, ampak sem bila tako, a ja, to je to, jaz hočem še več. In se mi zdi, nikoli nisem, ne vem, nikoli nisem znala sprejemati pohvale, nikoli nisem znala sprejemati te potrditve, da bi si rekla, pač ja, dobro delaš, dobra si, ne. Vedno sem tako, ma, ne, še več, nisem dovolj. Tudi, če mi nekdo reče, lepa si, sem tako, ah, ok, hvala, whatever. Ali pa dobra si, ok, cool. Recimo kar zdaj, drugače to vrednotim in sprejemam, ker se mi zdi, da se bolj cenim, sprejemam, starejša sem, drugače razmišljam. Takrat pa nisem znala to sprejeti, se mi zdi, no.
Tako, ful mi je malo čuden, ker ja. Kukor govoriš, ti to oba dva starša sta te v bistvu podpirala. Ja, ja. Se pravi, a si imaš ti kakšno sestro? Brata. Aj, starejšega. Starejšega brata. Se pravi, on je bil tudi popular, tako... Ne. Ok. Ne, ja. Zadnji sem se lih pogovarjala z eno osebo, ki tudi se tako malo... poglabljal psihologijo, od česa to pride, a ne? Ker sem vedno imela občutek, ko sem bila majhna, da imajo brata raj ka mene. Pa ni bilo temo tako. Až, ko se recimo zdaj pogovarjam z vami in sapatijom, jima ni jasno, ker men, jaz sem bila mlajša, ne? Men so vedno več vsega devali, vedno bolj sem bila razvajena. Ampak sem se z enim psihologom pogovarjala o tem, in je rekel, da dejansko, če poznata teh pet jezikov ljubezni, a ne? Ja. Vsaka oseba drugače prejema ljubezen, a ne? In če ti te osebi ne znaš dati tist, kar ona zna prejeti, ima občutek, da pač ne dobiva ljubezni. In jaz sem ugotovila, da moj jezik ljubezni je dotik, pa beseda potrditve, a ne? Da me pohvališ, ne vem, da sem nekaj dobrega naredila, ali pa, wow, to si ful lepo narisala, ali pa. In se mi zdi, da sem jaz dobivala ful dotika, od, ne vem, od mami pa mogoče malo manj besed potrditev, a ne? Mhm. Ful dotika pa mogoče malo manj besed potrditev. In sem imela zmer občutek, da pač nisem nekaj dobrega naredila, a ne? Ne vem, ker me pač ni pohvalila, da lepo pojem, ali pa ker me ni pohvalila, da nisem nekaj lepega naredila, ker je imela vedno občutek, pa sej Laura je vsem dobra, kaj bom hvalila, ne. Sej v šoli vse štima, vse dobro naredi, zakaj bi jo zdaj še, ne. In po mojem je to manjkala, ne, ker jim je ta psiholog prav rekel, vse ti si dobivala ful pozornosti po vsega, sam ti nisi znala tega prejet, zato si misla, da nimaš dovolj. In mogoče zaradi tega. To je dosti smiselno. Ja. A recimo, a kaj pa, ki si dobila kompliment, a si tako, recimo, da bi ti, jaz rekel, ti pa ful lepo pojaš, a bi ti rekla, ma ne, ne, ne. A bi a negirala, ali takrat, a bi sprejela to? Ja, to mi je ful pomenilo. Ni mi pomenilo, če mi nekdo rekel, da sem lepa, mi je pa pomenilo, če mi nekdo rekel, da nekaj dobrega delam. Aha, okay. To mi je pa ful pomenilo. Ne vem, da sem dobro naredila neko nalogo, ali pa to mi je pa tako. Ful pomenila, ja. Se pravi, za tisto, kar si se trudila, trudila ja. Tam si pač iskala ja. Pohvalo. Ja. Okay. Po moje, ja. Ker tako malo pogledam sem za, ne. Ja, je pa se, it makes sense, ne, ono, kar ti je dano. Ja. Rečemo, ok, lepa sem se rodila, haha, pač ok, se treba trenirati um ti straight, ampak ja. Overall je pač nekaj od tega je res, za ono, kar se pa res trudiš, ne. Tam pa pač, sam, to se mi zdi, da je tako nasplošno, da ne rečem že skoraj pri vseh, vsaka za nekaj se trud. Mm. Če ga kdo pohval, je on tako, thanks. Pač, ne, vse, pri meni je tako, ne, črk. Ne, ne, jaz negiram. Mm. Ok, zdaj, ker sem mogoče malo starejši, malo drugačen, pa kaj, jaz po defaultu bi, ma ne, ne, ni bilo dovolj dobro, pač, ne, ja, ne, ne, ne bi vzel kompletno. Ok, jaz recimo, ja. Ker sem to videl pri sebi. Ne vem, jaz itak sem človek, ker mi ni to pomembna zdaj fizična lepota pa zunanja, zato mogoče tudi nisem jaz nikoli, če mi je dobro rekel, da sem lepa, mi je bilo tako ok, whatever. Mi je bolj pomenilo, če mi je dobro rekel, dobra oseba si. Ali pa, recimo, če mi zdaj nekdo reče, je ful dobro vplivaš na me, zaradi tebe treniram, jaz sem tako hvala, wow, to mi ful pomeni. Ali pa, zaradi tebe se trudim bolj šest, ali pa... Tvoj nasvet mi je ful pomagal. Mene je to ta res una pohvala, ker sem tako nekaj dobro delam. Ne, ne tist, lepa si. Ker me to tako površinsko, veš. Ker se mi zdi, da smo ljudje malo več, kot pa sam ta zunanja. Daj ti nam peki. Ni ti pomembna, se pravi, zunanja, lepota, super partnerju ali pa... Ja, je. Aha, ok. Mislim, pomembna. Mislim, ker to se mi zdi, da je on prvi vtis. Ja. Ja, pa ne. A veš, kaj, recimo, če jaz povežem, da recimo sem že 11 let v svetu modelinga, pa sem delala tudi v tujini, a ne? In jaz sem srečala božanske ženske, tako
res lepe, brazilke, ni da ni. In ker sem jaz videla to žensko, sem tako, oh, kako si ti lepa, pač jaz bi imela vse, kar imaš ti, pač, od A do Ž, božanska. Ampak ker sem z njo spregovorila par besed, mi pač ni bila več lepa, ker ni imela tiste energije, znaš ti pač. Pač meni je, ne vem, jaz ful začutim energijo človeka in mene sezuje karakter. Energija pa karakter, tudi pri moškemu, ne? Mislim, ja, sem, je povezan, ne, se pravi, če bo tip zgledal nikakvo, pa bo pršel, ne vem, do tebe, kaj sem nekje, ki te bo pač videl. Če bo imel najjači pick-up line, se boš zasmejala, boš rekla, haha, ful dober, ej, grem jaz daj. Če ti, pač, rečemo, da ti vizualno od koga vidiš, je, kaj sem, klih, kontra vsemu, kar ti všeč. Jaz sem lahko, da bo meni vizualno všeč, je že bil primer, ko bil meni vizualno všeč, pa so bile kolegice, Laura, kaj? Ampak meni je bil lep, zato ker, ne vem, očitno sva se karakterno in energetsko privlačila in je pač meni bil hud, ampak v bistvu ni bil lepotec, ne? Ker meni tisti klasični lepotci brez nekega karakterja pa energije mi ne potegnejo. Ja, po mojem smo tudi malo bolj tipi taki, tudi smo bolj vizualni. Malo bolj, sigurno smo bolj ka bebe, vizualni, tako primarno. Starejši, ko si bolj gledaš tudi ja, karakter, pa še nekdo... Nekaj, kar vidiš, da ti ni všeč, oziroma starejši, ki si več si v vezah in pol prej veš, kaj ti je dober, kaj ti ni dober in dokler ne greš, ne vem, dokler se ne dobiš, pa tako je lahko, ne vem, ti oseba najlepš na svetu, pa če pol vidiš, da ni to tam, pač zakaj bi bil, če ja, si šel na pijačo, pa pač ni. Se mi zdi, da ne vem, ki si tako... V teh letih je že tako, že gledaš malo za naprej, ne gledaš več v novo, ker je zelo pa to za 24 ur in povrem tak. Mislim, pa jaz tako pri sebi gledam in se mi zdi, da je, ne vem, ženske so rečmo tam od 25 do 30, da že bolj točno vejo, kaj pa kako. Pri moških se mi zdi, da tudi še imel že do žensk, še vedno mora biti 30-35, da se zaveda, da ni sam zunanja lepota, je pa... V veliki večini mora imeti neki ženska, da te privlači. Če nima tega, pol po mojem lahko najjači karakter, pa ne bo pil vode. Vse to so socialna mreža, ne? Kaj vidiš na sliki, pa misliš, oh. Ja. Pa vidiš v živo, pa je tako, ne? Nikaj mi ne štima. Ja. Ali pa obratno, ne? Jaz sem v eno tezo sem slišal, pa tako ne, mogoče je malo taka nesramno, da je ne mere. Da ful lepe bebe nimajo, seveda ne vse, nimajo to karizme, oziroma niso toliko zabavne, zato ker se jim nekako ni treba truditi za tipe, pa tako to je zelo splošno, ampak ne, to je v bistvu iz enega komika malo, recimo grde bebe, recimo vizualno, kako, se mora pa malo bolj potruditi, da dobijo tipa in morajo malo, ne vem, do something, veš, povej vic, nekaj nared. In, sem vidiš, pri tem se jaz pa ne bi srinjala. Seveda, da ne. Ok, pač, se pravi, jaz, če bi bila moški, kaj bom z lepo žensko? Kaj, če ne zna, če me ne zna nasmejati, če ne zna nič doma narediti, če, veš, je lahko sem za okras. Maš pa tudi take, eni, a ne? Eni mi je okras dovolj, ne mogoče. Vse to. Vse imaš tudi take, a ne? Ampak, pa, ja. Ne vem, to ima kakšen testosteron tudi, pa tako, ampak tipi, mislim, bilo bi zanimivo, če bi lahko tipi pa bebi tako sam za en dan zamenjali, pa kako vidiš stvari. Yeah. Po moje, tako, res je tako črno-belo, čist drugo. Po moje za uno, kar ti misliš, že si ful dobro naredil, da je bilo tako, o, lej, zdaj se odnemo, ali odpisal, ali si pogovarjal z novo, to itak, ampak... Če bi bil bebi, bi tako, kva te bomo delo, ni jasno. Ne, ampak tudi kako gledaš na ne vem, kako mi gledamo na bejbe, kaj ti prvo vidiš, pa kaj bejba prvo vidi na te, predvsem. To se mi zdi, da je kar tako, če gledaš na splošno, se pravi vizuala, je se mi zdi, da pri vseh približe nisto, ne vem, oči, ok. Se mi zdi, da izgled je prvo, pa ok, en neki pali, drugega neki, pa ki spregovori, je pa pač fora, da pri tipih, ki nimajo dosti stika ženskami, bojo skozi narodni. Pač to tako je. Tudi če je pač on najbolj nice guy, ne vem kaj, če bo šel zuni ali pa kjerkoli do nje, pa če nima vsak dan stipa z bebami,
Ja, bo, kar neki bo rekel. Pač meni je to cute. Vse je cute, če si živčen, a ni? Mislim si, da se ti moški malo preveč komplicirate, pa se preveč hočete truditi. Yeah. Meni je samo tako, da je bolj to, kar si. Pa bo, tudi, če si smotan, bolj smotan. Sam to je dobro, a veš, da se hočemo preveč truditi, ker drugače bi šel tako samski tim do 20 babe na dan. Ja, sam pa se ful trudiš, kaj bolj čez dve leti, pa ne, pa se pa ne trudiš več, kje pa polunka se je ful trudil prvi teden, a veš? Mislim, problem je, ka ženske hočete začetek imeti uno pravličar, ne. Ota pa un ti stret. Ne. Pri ti bih je pa tako, da... Yeah. To sem mislila lih reči. Ok, povej, povej. Zdaj se bolj odnosim pogovarjamo, sem zato tukaj reč. A sta že slišala za ti metuljčke, ne? Pa ta živčnost, pa hype, pa hoho. To ful ni ok. Jaz, zdaj, če pogledam za nazaj, sem zdaj poslušala ene par, bom tudi rekla podcast, pa tako malo, veš, na Instagramu followam te profile, ki ti malo govorijo, ne, na raznih podcastih, pa je pa zrezan odnosih, pa tako, da dejansko začutiti metuljčke, to nervozo, ta hype na začetku, tebe dejansko telo upozarja že vnaprej, da ta oseba zate ni dobra. Ker ta gut feeling, ne, naše črevesje so naše drugi možgani, čeprav ne znajo razmišljati, oziroma z njimi ne moramo razmišljati. Imamo pa ful enih občutkov, lih tukaj, ki jih pač ne znamo razložiti, a ne, ker nam že vnaprej sporoča nekaj, ker naše telo začuti energijo drugega človeka. In dejansko ti metuljčki tebe upozarjajo, da pač to nekaj ni okej. Okay. Ampak mi smo tako programirani, da če nam nekdo tega ne daje, je tako, jaz nas ne čutim, ta oseba je boring za mene, ne, ne, to je meni kar nekaj. Bom šel kunmu ali pa koni, kam tako, oh, fuck, z njo se dobim, oh, zdaj bom pa, veš. In je dejansko to ful napačno. In jaz, ko pogledam za nazaj, ko sem imela odnose z nekom, ki me je najbolj prizadel, ja, dejansko sem najbolj metuljčke čutila, najbolj hype, najbolj sem bila živčna, ne? Če pa, če to sam pomeni, da si bila takrat najbolj zaljubljena in da si pa zaradi tega, ki tukaj imaš po moje par tes, ki eden ti bo rekel, ki sta cel live bila skup, pa ti bo rekel, o, že na prvom zmenku je bilo meni ono, on ti stret, en ti bo pa rekel, fakt, na začetku sem mislila, da ta oseba čist brez zveze, tako pa so kar šla na tri zmenke. In potem pa kar naenkrat je bila ta, od sem spoznala nekaj več in je bilo pač to tudi. Jaz mislim, da, ker zdaj da sem jih poslušal dva, ne vem, sta multimilionarja ali milijarderja, oba dva zagovarjata svoje teze, se pravi, en bo rekel, rutina je ful dobra, drug bo rekel, bullshit je rutina. Tako, pač one basic stvari, yeah. Potem si bo vsak, da jaz sem tako prišel do tega, jaz sem pa tako prišel do tega. In sta čist kontradiktorna druga drugi. Tako da, za moje pojme, moraš samo ugotoviti, kaj je tep najbolj ustreza, kaj je zdaj težko verjamem, da bo eden tip punca, se nima veze, da bo šel na en, dva, tri zmenke, če ti ne bo una oseba pač potegnila. In... Ne, se to ti more. Sam... Sam sekundu. Ja. Ne, ja, se, mislim, se ti more, ne, biti zanimiva, da jo spoznavaš, ampak ne smeš začutiti tiste živčnosti, nervoze. Zakaj si pa dan sem prišla? Ker se počutim domače in mirjeno. ne, sam je mogoče nekim ne, tem, res... ker pač mogoče nevarnosti lahko sporo. Ja, zato, ker, zato, ker poznam eno osebo, ki je zelo uspešna v svojem zakonu, tako. In mi je tudi rekla, da uspešen zakon mora biti unbalance, ne? Zato, ker ti čez 20 let, če imaš ti na začetku ful une high pa low momente, ki je ful najjače, pa se imaš ful dobro, pa uno, veš, ko že skoraj greš narazen. Ja, pač to... To nekaj ne štima, to ni uspešen zakon. Ti ne moreš 20-30 let, komu se še da pri 40-50-60 letih
mi tu ne haj momente pa lu momente. A veš, in pol, kad tega ni več, tipo, ti je tako, oh, ni več tega, zdaj pa men je dolg čas, zdaj pa iščem druge ta hajpa, ne. In se mi zdi, da pol zgubimo interes do osebe, ki ni več unga roller coasterja, ki je ful nek balance, ful neka umirjenost in je tako, oh, to je ful boring, ne. Se mi zdi, da mora biti že na začetku una umirjenost, ki si tako, da že vstopaš v nek odnos brez unih hajpalov momentov. Mislim, ja, se sam mogoče narobe zastopimo. Jaz ne govorim o hajpalov momentih, da zdaj mora biti to, kaj se, za tipe, da je to pa zdaj nek bad guy, ki bo konstantno, boš on unread, pa ti bo pol čez 4 dni poslal, pa boš ful vesela. Pa to ne, jaz ti hočem povedati, da je baluno. Ta oseba, ki ti da metuljčke, je lahko tudi oseba, ki ti odpiše takoj, pa ki je full nice in tako. Ja, ja. Sam pa če čisto odvisen, kaj kdo išče, ne. In, sam kdaj ponavadi dobimo metuljčke? Pač, kaj ga spoznaš, kaj ga v bistvu še poznaš? Ne, ampak nasloh, tako tudi ne vem, recimo ne vem, če športaš, recimo pri kakšni tekmi, ki greš na intervju za službo, preden greš v šolo, tam na tablo, vse, ki greš, ki hodeš 3 leta v službo, nimaš nervozica, ja. Ampak je, mislim, a je isto, se ne vem, a je čist isti občutek, ampak neki te tingla, ne? Ja, ja, ja. Tako zdaj ne vem, mogoče je nekaj na temu. Da mogoče, če so metuljčke, da mogoče, ja, previsok ciljaš, ne vem, ali pa se, ja, ali pa se pričakovanja previsoka. Ja, da to osebo toliko dvigujaš, da ono ulega, ne vem, tega tipa. Pričakovanja so pa itak. Da nek Brad Pitt ali nekaj. Pričakovanja pa itak razočarajo vedno. Ja. Mislim, pri sebi, če gledam moje bivše, pa sem posod imel matuljčke, pa pri nobeni ne morem reči, da sem bil kadarkoli razočaran. Mogoče sam nisem dost poznal pač osebe, da bi... Sam se bivše. Ja, ja, sej, sam je bolj spoznaš, ne, si ti ne moreš takoj vedeti. Se na začetku se in ženske in ti bi predstavljamo v najlepši luči. Pol šele, ja. Čez tajec, veš kaj pa kako. 2-3 leta pa je, rabiš, da smo. Mislim, ja, saj 6 mesecev, uno, da si dost skupine, zdaj, okej, okay, če v današnjih cajtih, ki smo vsi ful zasedeni, je mogoče težko res v 6 mesecih, ampak bomo rekli, da moraš biti 6 mesecev skup živeti, da lahko veš, a je ta oseba ni, ali pa vsaj 6 mesecev, no, tako. Kada si zdaj ti 2 let skupi, pa si vidiš, kaj se je mogoče enkrat na teden, znači to je v bistvu... Ja, sam lepo je, ne? Vidno lepo, kad se enkrat na teden vidiš, ne? Zato sem skrb zagovornica, da čim prej skupiš živeti. Ja, jaz mislim, kar se tega tiče, sem jaz... Po koliko cajte bi šlo? Ma jaz bi tako pol leta. Ja, pol leta dejtanja pač gre skupaj živeti. Če imaš, pač to možno. Zdaj, če si star, 18 let, valjda ne, ne. Ampak jaz poznam ene par primerov, ko so bili 7 let skupaj, 8 let skupaj in potem so še skupaj živeti in po pol leta narazen. Ko sem bil tako, s kom pa sem jaz bil, ne. Ne, kaj itak se spoznamo takrat, ko si res skupaj. Ja, ko so oni momenti stresni. Ka bojo, ne. Pa zdaj, a jih lavdaš česa, ne. Kako ti hendlaš, kaj je šlo pod stresoma, ne. Ja, a se boš pogovoril, ali bo... Ka vedno, mislim, nikoli ni noben 100%, ne. Vedno mora... Fajn je, da da vsak 50% vezo, ampak boš pa imel moment, ka boš ti 10%, a ne. Ja, pa pa mora una dati 90, ali pa 80, saj, a ne. A veš, ka imaš slab dan, ali pa stresen dan, ali pa, ne vem, ka imaš obdobje slabo, a ne. Da imaš eno osebo ob sebi, ki pa te zna takrat hendlati, da še ona takrat ne dali 10% uveza, ker ne, pač pol to... Nekaj si glih začela to pa... A se se bom odivre, a veš, da sem jaz tako diplomirana psihologinja vsebnosti in odnosa. Jaz sem skor Jordan Peterson. Ja, to. Jaz pa že še. Svojih izkušenj to niso strokovna mnenja, da že zdaj nekako. Ne, a imaš mogoče tako, se zavedaš kakšenega unga svojega minusa, pa kaj je tvoj, mislim, sam en minus, pa en tak plus, ki si v vezi, da ti je pač vse. Ja, mislim, vse veliko minusov, pa velik plusov, ne mislim, bom rekel. Mislim, ti je ono, vse enega po mojem ima ja. Tako vsak, ki se ga najprej zapisa. Plus je to, da, ki imam res, ki sem tako res
v vezi, pa da imam osebo ful rada. Kaj, kako pa, da nisi res v vezi? No, ne. Dam 120% v vezo. Tako, ful se hočem truditi, ful hočem sama vse narediti, da bo vse perfektno, da bo vse fajn, da hočem vse shendla, da se ful hočem, pač ful se trudim, no. Res dam ogromno pozornosti temu človeku in pač hočem res, da čim bolj gladko teče, no, tako bom rekla. Minus je pa ta, to sem v prejšnjem odnosu mogoče opazila, da jaz ful tako presegam na eno spoštovanje, pa iskrenost. In drugače jaz ful zaupam ljudem. Tako, jaz bom zaupala, če imam nek odnos, ali to prijateljski ali pa partnerski, bom jaz 100% temu pač osebi zaupala. Ne? Ampak enkrat zgubim zaupanje, znam biti pa kar težka oseba. Mislim, vse, kaj zgubiš zaupanje, je pa najboljše reči. Aj, čau in... Ja, ampak se mi zdi, da zdaj odvisno, no, v preteklosti jaz nisem bila dost močna, da bi kar rekla čau, ker pač, če imam se koga ful rada, bom hotela to shen. Daš možnosti. Da. Joj, ja, sam ženske smo take, damo kar veliko možnosti. Ampak znam biti pa kar p. No. Biti nesramna včasih tako, ali pa če me boš prizadel, te bom jaz dvakrat nazaj, pa tako, no. Ne zdajani, mislim, lahko, ne vem, da bom kaj ignorirala, da bom, ne vem, nesramna, tako z besedami. Samo zato, ker pač si me enkrat prizadel in pol pač jaz ne morem. Ful težko glumim, ker pokažem, da nekoga ne maram, ali pa da mi nekaj ni všeč in pol... A pa ti je uspel pa s kom tudi ustvariti pogovor, pa se s tem pogovoriti, ja. A rata bolj vojna? Ne, sej jaz se ful pogovarjam, tudi v prijateljskih odnosih, tudi v partnerskih odnosih, ampak se mi zdi, da nočem iz ene srana, ampak moški doskrat se mi zdi, da niste toliko odprti za neke določene pogovore. Mogoče pol, ko ste malo starejši. To lahko potrdim, definitivno. Ja, in se hočeš pogovoriti, ne, se želiš pogovoriti, želiš to sledati na mizo, na plan, karkoli. Izpostaviti neke določene težave, skrbi, pa pač, če ne steče, ne. En v odnosu ne more vsega narediti, ne. Fora je, da še posebej v tem današnjem ta alfa mindsetu, ne, je kao čustva noter, mi smo vojaki, bla, bla, bla. In ne vem, vsem, za nekatere to mogoče deluje, ampak jaz sem pri sebi videl, da ne vem, eni so, ne vem, mogoče, ja, to je res perfektno, ampak ne vem, meni je to... Meni je nekaj najlepšega, da se moški izjavlja. Malo fake, ampak vem pa, da enim to pa naravno, ne. Tako da pol, ja, res je point, da moraš sebe najde, zdaj kakšen si. En se ti pa še ne bo odprl tako čustva, ja. En se ti bo malo več, res smo toliko različni. Ampak vse en tako, da mogoče sem jaz v tem algoritmu, ampak Instagram pa vse to mi skozi te alfa modele ponuja, ne, ko, mi smo borci zdaj. Mi se zdaj dobro, da moš vidali po vizija, ne? Se načeljamo, tako en mora biti samo pa tudi... Pač mi nismo, oziroma mi dve nisva v nivo tipa, ki je 0,01% moškega, če gledamo overall wealth itd. Ne? In mogoče je tudi razmišljanje unih modelov drugačen in ti ne moreš isto razmišljati, kakor uni zaradi tega, ker imaš tu čist drugačen okolje okrog sebe, drugačne skrbi in pač un, ki bo rekel, da se lahko postavil uno kožo, pač se ne moreš postaviti. Ne? In se mi, mislim, po moje je tako, da se mora vsak moški, ki hoče imeti dobro vezo, pač starejši, ki si, lažje se ti lahko pogovarjaš, pa sam fora je, da tudi lažje veš. In se mi, da starejši moški, ki si, tudi manj se ti da kregati in se pogovarjaš. In to bo pol doskrat pri ženskah tudi, no, zakaj ne pokažeš na čustev un tist red? Ego. Zakaj bi pokažel čustva? Jaz se lahko s tabo normalno pogovarjam. Zdaj sam, si se pravi oseba na drugi strani sprejme to, a ne, da sem jaz lahko meren, a ne. In poleg le je tudi, ka,
Tukaj je se prav odvisen, kakšen tip človeka si. Eni so navajeni, da takrat, ko imajo čustva, da more biti povzdignen glas, unti, stret, pri kakšnih je pa kontra. Ne? In pol, če se najde takih taka, ki sta kontra, pač to ne bo šlo... Ja, jezik ljubezni, ja ne? Tudi pol. Pa kako kdo rešuje probleme, pa kako se kdo odpira, pa kako je kdo iskren, to je fuljeni. Mislim, to vrata je ta kvantna fizika. Tako to je, mislim, ampak odnosi... je zanimivo, ampak je... Ker krezi šetni. Ja, se mi zdi, da... Ful velike teorije nekaj. Ma ne, pa tudi imeti dobro odnos, to delo vsak dan. Na seb. Na seb. Na seb, najprej. Ja. Ker ti, če sebe nimaš pošlihtanga v nulo, kako boš ti v enem odnosu? Sej, a veš, težko funkcioniraš, ker najprej moraš sebe zrihtati, pa sebe imeti rad, pa bolj šele druge, ne? Pa misliš, da sploh lahko imaš sebi pošlihtan v nulo? A mislim, je to sploh možno? To delo vsak dan. Tle je že malo tako. Dobro, se prej žene točke, ne vem, se mi zdi, da se za to pa, ne, se da delaš skozi vsak dan, vsako leto, rastneš, to je rasta, ne? Mislim, to je super, če to delaš, ne, ampak pidem hiter, lahko začneš malo počas, pa v odnosih se to pokaže, veš, ko si ful let skupi in nekdo ful dela na sebe pa zraste, nekdo pa ostane na istem mestu in pa greš takole. In pa pač se 5 let, 10 let skupaj in pač greš na razen, ker ne moreš več funkcionirati, ker si čez druga oseba, on je pa še vedno tam, ne? To si zdaj že povedala res zelo, zelo dolgo vezo. 5, 10 let je... Pa sej, jaz sem imela 5 let vezo. Ja, sam, mislim, pri odnosih se mi zdi, da tako kot v službi. Se pravi, več napaka delaš, več se lahko naučiš in redki so pri, mislim, v našem okolju, se pravi od nas treh, so redki primeri, ki so se spoznali pri 16-ih, 18-ih, pa ostanejo cel življenje skup. Pač zaradi tega, ker se toliko spreminjaš, cel okolje se toliko spreminja in da že ti spoznal osebo pri 18-ih, ki bo ta oba dva res čist skup rasla, jaz pa moja poznam same en par, da sta po moje, da tam od, koliko je to zdaj, pol enih 15 let, da sta skupi. Wow. Pa da sta še zdaj uno. Pa oba dva, mislim, spohovno je, kar prepoznavna model je pa pač tudi je jak in tako da to je edini par, ki jaz poznam, vse ostalo pač. Ja sta verjetno tudi ful delala skupi, sta bila tim? Možno, ne vem, sem, ker toliko se spet ne družba, pa ker rečemo, da sta edine dva. Daj mi še povej, zase si povedala, kaj pa mogoče lastnost, ki ti misliš, da jo rabaš pri partnerju. Se pravi, da jo mora imeti partner oziroma kaj je lastnost, ki jo ni šans, da jo ima. Se pravi, veš, da te neki zmot, aha, pa veš, da je neki, kar bi te ful ustrezal, da je partner, ne vem, da mu, kaj je. A ja, ja, misli, kaj me ne privlači pri moškem. Recimo, tako, ki si zas, si rekla, en plus pa en minus. Mogoče ne bih privlačiš, lahko tudi, rečemo, na prvo žogo, ampak kaj te, kaj vidiš, da ti bo dolgoročno? Spoštovanje. Okay. Da me spoštuje. Tako. To mi je prva. Kako to zgleda, recimo? Mislim, se iz spoštovanja bolj tudi izvira, ali bo zvest, ali te bo imel rad, ali te bo sprejemo tako, kot si. Pač, a veš, začutiš, kot en človek spoštuje. Spoštuje to, kdo si, spoštuje, kaj poveš, kaj ima takake argumente, sprejme, zna poslušati, je ponosen na te, kar počneš, hvaležen za te, iskren. Mislim, da to zajema vse spoštovanje, ali ne? Sej to. A veš? Sem hotel reči, ne, si prodala, ne, si prodala. Si povedala nekaj, kar pač ni človeka na svetu, ki bi rekel, da pač ne to. Ampak imaš ja, ne, ampak je, to je res, a veš, ker ti imaš čist drugačen odnos do nekoga, ki ga spoštuješ kot človeka in si tako pač... Pismo, spoštujem te, kaj si dal v življenju, čez kdo si danes in da pač sem lahko del tebe, da lahko s tabo rastem, da sem lahko s tabo. Ker pa nekdo, ki si mu toliko samoumeven. Se pravi, da je number one fan, da je recimo. Ja, pač fan tebe kot osebe. Ne? Ja, pač jaz definitivno... Ne vem, če lahko izpostavim prejšnjo vezo, ki sem imela, sem bila pač fenica. Fenica v smislu, da sem ga suportala, kaj je počel, da sem bila ful ponosna na njega, da sem šla na nastope pa ga gledala. Da sem tako, ja, pač, cheerleader, veš.
In, kaj šport tu? Ja, ja, ja. Okay. In se mi zdi, da, da je to, da je to ful lepo, no? Da, da ga pač... To je tudi dobro dobiti nazaj, definitivno. Ja. Ja. Itak. Kaj pa ne? Kaj ja. Pa ne? Haj. Ne spoštovali. Iskrino, jaz zdaj pač, a veš? Ne, mislim, a imaš neki, neko lasnost, ki ja. Tako bolj specifična? Da že takoj veš... Red flag, da je tako. Ja, red da je flag. Ja. Jah, kaj? Z levo roko si zobe umiva. Kapču. Ne. Njegov following na Instagramu, ali pa ne vem, lajki pod... Ne, tako bom rekla. Ja, halo. Kaj, kaj da full baby lajka, ne, recimo, ali tako misliš, ali kako follow je? Mislim... To si dobro zdaj odprla. Ja, lej. Ne, ok, ne, posledno što robi, sam da razumim. Mislim, tu je zdaj tudi, to sem se lak 3 ure pogovarjal, veš. To je brez veze. Ampak, lej, če si ti moj moški, jaz sem ful drugačen ljubostomen tip ženske, tako. Aha. Jaz sem tako, ne res. Zavedaš se, kaj imaš? Me imaš, spoštuj me. Sam pač, lej, če ne bo tukaj, pač grem. In pač moraš se zavedati, kaj imaš, recimo, ne. Je pa prišel tudi v preteklosti do momenta, ker sem jaz človeku toliko ne zaupala, ker je bilo toliko enih stvari, da sem pa ratala ljubosumna in sem bila tako pač, a veš, in sem kar gledala vse, kar drugače ne bi gledala, ker te dejansko človek te parpela do ene točke, ki si tako pač, kdo sem jaz? Jaz to nisem več... To, kdor sem, pač men se že meša. Jaz kar vidim ene stvari, ki me prej sploh ne bi zmotile, so zdaj pač tako največji red flag. Ne? In jaz nisem zdaj, ne vem, da sem jaz, imam partnerja, če imam prijateljce, če imam ženske, s katerimi sodeluje, če imam dela z ženskami, sem bolj ljubosumna. Jaz pač, jaz sem še danes zagovornica, da neko prijateljstvo med moškim in žensko lahko obstaja, čeprav vem, da moški to ne odobravate. Ampak, ja, lej. En je rekel, en mora biti grd. Ja. Je tako, no, je tako. Ampak, ali pa tudi ženska, če reče ne, je ne. Ja. Ampak ne vem, če pa moški daje un feeling pismo, da nima fokusa sam na te, na tep, no, da nima spoštovanja, da še kar me gleda tam po drugih, kaj začutiš to hiter? To pa mi je tako... Red flag, oziroma, mogoče malo strah vsake ženske po moje, da svojemu partnerju ni dovolj, da mora imeti še vedno neke potrditve od drugih žensk, pozornost od drugih žensk. Še posebej, če se tako obnašati, vse hitro lada. Vse hitro vidiš, a veš, takole v javnosti, če te, ne... Pa še posebej, če je to neka oseba, recimo, okay, če zdaj govorimo že, da so medijsko izpostavljene, yeah, recimo, da so neka high level, pa da se ti malo trudeš za to osebo. Ne? Ja, ja mislim, jaz ne bom nikoli, če sem nekje v javnosti s svojim partnerjem, pa so javno izpostavljena, jaz ne bom zdaj tam skakala, pa hotla, da on zdaj me daje tam ful pozornost, pa da mora za vsem pokazati, da sem jaz tam njegova in da me naraj. Ne, pač... Jaz se bom mogoče malo celo odmaknila, ampak že z gesto on meni pokaže, že s pogledom, ok, tukaj sem all good, a veš, mi dva sva, a veš, ali pa da se me dotakne, ali pa karkoli, se začutiš, kaj človek, ne, kaj sta vidva tam in je vse good. Mislim, da to začutiš, no. Take male malenkosti. Ampak to je itak zaupanje, pa spoštovanje. Ja, če začneš malo dvomiti, ja, pa lahko začneš na vse korak gledati, ja, kaj dela, kaj pa itak bo vse sumljivo zgledati. Povej, ti boš še tako pogovor. Zdaj boš povedala, če je to red flag ali ne, pa koliko visok red flag je. Okay. Se pravi, nekaj si se že dotaknila, se oglaša na DM-e žensk, ki pride, ki se pravi, one njemu pišejo. A ženske tipu? Ja, in oni mojemu partnerju govori. Ja. Ok. Je red flag ali ni? Torej, da, ja, kaj pa? Ne vem, huda fotka, rečemo. Mislim, če bo lajku... On pa zgori brez, na plaži. Ne, če napiše... Pod slapom. A ja, ne, če lajka pa napiše hvala, meni je red flag. Ok, kaj pa če odgovori tako, da v bistvu... Ne,
možnost za pogovor naprej. Če pa se pol naprej razvije pogovor, ne. Da on men daje občutek, da bi rad to žensko spoznal, to pa je red flag, ja. Mislim, to je orto red flag. Ja, daj, vprašam, ne, je, meni se to ne dogaja, tako da sprašujem. Ne, meni, drugače se pravim, pač jaz, če ne, če zdaj malo bolj izpostavljam, pa da ima one fenice, ja, pač lajkaš, napišeš, hvala, ni to to, ampak pol pa pokaž, da si nedostopen, če bo ona še kaj naprej hotla, ne? Ok. Pol pa, če bo on naprej razvil pogovor sam, ja, zakaj ti hočeš to žensko spoznati? Zakaj te zanima? To pa je pa red flag. Ma sam ženske prijateljce? Ne, meni je red flag. Ne, sam ženske. Ok. Ampak da ima ženske prijateljce? Ma enega gay frienda še. Ne, meni je red flag, da ima ženske prijateljce. Sam da ima pa sam ženske, pa je vredno pol. Pa ima grzno je dal brez tebe. Dobro, zdaj že pretirali, kjer tip je to, več, kjer tip bo, ne, same vrede. Pač najbolj glupe mora. Lej, če mu jaz zaupam, all good, sam, okay. Ne, pa sam ženske frendice nima, no, okay. Kdo ima to sam ženske frendice? Če pa ima zraven kakje ženske frendice, pa ni mi red flag. Ja, pa sej, jaz kaj brža prostor bi začutila, kje je. Tako jih postavila, ja. Red. Začutim energijo. Ja, ko prideš v prostor, čutiš oči, da so uprte v tebe. Uh-huh. Okay. Ful čutim. In vedno starejša sem, vedno bolj živčna postanem. Zakaj? Ne vem, ni mi prijetno. Ne vem. A to ne pomeni samo, da ti ovnaš prostor in da si full confident in da te glih boli, ko... Sej, to me, ampak sem tako, da je... Odvisno, kje. Ne, hočeš pomagati. Pa, če grem ven, pa če vidim, da me nekdo, ne vem, trije tam, ne vem, ful gleda, sem tako, ok, zakaj me zagleda. A me od nekje pozna? Ne, se govorim, ti, ko vstopaš v prostor, ja. Da začutaš, pač tako, se mi zdi, da ka si confident ženska, moški, pač, že ka se sprehodaš nekje, čutaš, ja. Da si pač. In meni se to, mislim, meni je to plus, ne pa minus. Ja, se je plus, ja. Ja, ok. Ja, ampak se, če si ti samozavesten, pa se zavedaš, kdo si, oziroma, da si stabilen, ne vem, ja, samozavesten, se imaš rad, tudi če te nobene gleda, se mi zdi, da lahko žariš. V tvojem primeru je po mojem malo drugač, kako si lušna punca, kamarkoli prideš, ki znaš hodati, se pravi iz modelinga, to še petkrat bolj seksi izgleda, kukor pa ena, ki se lom tam v štiklih in ki greš ven in ki znaš hodati, ki gledaš, ne vem, naravno, spokonc, pač to, po moje, ni tipa, ki bi rekel, da mu pa to ni všeč. Ok. Tako da... Ja, to kar res. Ja, pač tako, če bejba zna hodati, aha, ok. Je... Uno. Tu pa sem zdaj pa res slišala. Čeprav, ajde, dobro, res, da prav zna hoditi. Jaz sem si predstavljala bolj to, ko ti govoriš te prezenci. Zdaj, ja, ja, pa prav pozorila, kako bejba hod. To ni, ja, sam, ne. To je vse povezano. Ja, okay. Ena, ki se lom tam, sorry, ne bo nikoli samozavestna. Pa v redu sem, a veš, se zato, ne moš se razmišlja, tako, veš. Ja, ja, pa... Sam jaz bom takoj pomislil, ta je fancy, nažalost, ja. Sorry, ampak jaz bom dal, mogoče, v bistvu, to je moja slabost, samozvest, ne je, ampak jaz bom, ta itak je fancy. Ja, veš, kolikrat sem jaz. To bo. Da bomo vsi na to pomislili, pa ne bo noben najbrž sploh šel do te bebe, ja. Ampak overall, pa če boš tako bebo videl, ali pa da je to tvoja punca, okay. Pa da pride v prostor, pa da ti začutiš pač to prezenco, pa da ona pride do tebe, pa tebe najprej pozdravi, pa to neki najbolj, ja, dešit, kar se lahko zgodi. Sama veš, da jaz ful nočem dajati tako tis. Ne, se, če je fake, ali pa če, mislim, ja, dobro, si zdaj... Se, jaz sem ful doskrat, ej, ma, mislim, skoraj vedno, ker spoznam nekoga, pa se tako malo pogovarjamo, pa reče, ej, ti izgledaš na Instagramu ful drugačna. Ti izgledaš tok high, tok, ne vem, zvišena, v bistvu si pa tok preprosta. Se meni je to ful pohvala. Sam, jaz nočem zgledati zvišena, jaz hočem zgledati preprosta, ker pač to sem.
A veš, jaz nisem zdaj, zdaj pa ne vem, s čim se vse ukvarjam, zdaj bom pa ne vem neki. Jaz ful hočem tako, pač dej, se smo vsi sam ljudje, to, ko sem pripravila, veš, tako down to earth, mogoče malo tista mentaliteta Laure izreča, ne, pač, ker časih, to sem tudi hotel omeniti, časih biti lepa ženska tudi ni lahko, ker imaš pa ful enih ljudi, ki ti hočeš škodovati, sploh ženske populacije, sanje punce, ki me grdo gledajo, ne vem, ja. Me ubijajo s pogledom, jaz pa tako, ne poznam te, kaj sem ti naredila, a imam kak konflikt, a veš, in, oh, ta Laura, a veš, in pismo, vse ti nisem nič naredila, dej, dej me raj spoznaj, mislim, a veš, jaz ti hočem sam dober, in to je mene ful doskrat, sem si, je malo k srcu, no, me je ful, mi ni bilo okay, no. Pa mogoče tudi, pa vsi, tudi mi smo se začeli, ok, mi smo se v odnosih, potem, ampak mogoče vsak ti bo začel na to temo, o, ti si pa lepa, ti pa to, ti bi se pa rado pogovarjal recimo o psihologiji, ali čemu drugim. In pred njem, da je pol skosti to šo, pa vsi ti laskajo nekaj, ja, to mora, to zna biti moja krno. Ma ni, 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 men to ni okej. Okay. Mislim, meni, enim ženskam paše ta način pozornosti, pač men to ni okej. Mislim, mogoče se po moje paše, sam pol, pol mora biti pa nekaj več, ne, naprej treba, sam pred njem na prvo žogo pa sigurno dobiš, samo komplimenten. Pri meni, no, pri meni to odpade pol. To meni red flag, če mi začneš s takimi komplimenti. Mislim, težko si predstavljam, da je to pri tebi lahko red flag, ker načeloma... Ja, pa je. Mislim, tako. Ok, zdaj, da bo cel večer ti nabijo, oh, kako pa ti lepa, pa ti vsake 5 minut povedal to, to je pač malo weird, ampak če ti pa reče enkrat, pa gre pol debata drgem, zdaj, če ti bo skos pol je itak un, pač simp in kaj se už ne okupaja, un bi zasluza že po 5 minutah, pa še čez 1 uro je spet isti. Pač ja, brez veze, ampak če ti pa pač, ne vem, se, ker se pogovarjaš s tipi, jaz, si težko predstavljam, da ti bo, da en te ne bo pohvalil v celmu večeru, ki ga spoznaš, pa bo pač uno čistih, pa nikoli ne bo nič na to temo rekel. Bi bilo že tako, meni bi bilo že čuden, ampak... Pa dober, sej, mislim, okay, če ali pa neka pač... debata globoka, niti ne pričakujem, sej, all good. Ja, ali pa ne vem, gre ta na date, pa te ne bo pohvalil, ne vem, meni bi bilo že tako malo, ja, ne vem. Mislim... Spolj lafa na ta awkward malo. Samo povem, jaz bolj krivam po pohvalah od svojega partnerja. Mislim, se pravim, če greš ti prvi dejti. Mi je čisto okej, okay, če je tako bolj easy, da ni za neki ful, da me ne hvali neki. Pa se to hočem povedati. Ne govorim o nekom. Ja, la, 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 ti bo eno uro govoril, kako imaš lepe lasi, kako imaš lepe nohte, o, kjer je šu, la, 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 la. Veš kaj, joj, jaz sem neki, moram biti, ja, ali je. Ampak pač ne. Tako se mi doma nekaj nove štup. Ja, ja, to je bilo malo, to, ja, to je bilo. Da, kako si pisal reči. Ja, se vidim, kako je pohvali. Če mi rečeš, da lepo pojem, ali pa da, da sem dobro trenerka, ali pa ti ti čarka me kupiš. A res? Fula pa paš, fula pa deti ti čas, to je pa noro, pa pula treneraš, ne vem, ampak slišam. Greš tipi na moški večer teden. A to da se bova zdaj skos v moški pogovarjali. Ja. Yeah. Mogoče sem zgrešila faks. Ja, ne vem, bomo na koncu videli. Čekaj, kaj je bilo vprašanje? Se pravi, ima moški večer enkrat na teden, ali pa da ima, da gre s tipi za en teden, ne vem, na Tajsko, na dopust. Vse. Ok. Ja. Se pravi, če mu zaupaš. Ma ja, med, ma to, da moški pol se ne druži več s svojimi bojsi, to je men tako, ne, pač valjda se mora. Se pravi, se ne mora biti skozi svoje žensko, se mora... biti s friendi. Kaj, po pa 3 leta vsak dan svojo žensko pa enkrat šel ven, pa bo razvrat. A še kaj še? Čeprav, ne? Tajska je malo riskantna. Tajska je malo riskantna. To se spremljala. Ja, ne, ne vem, da je odvisla. Pa zapad, vse ima Tajko doma, veš, kaj, kaj će tam iskat. Ne, drugač sem jaz imela v prejšnji vezi, glihka sem začela še v en mesec na Šri Lanko in jaz sem takrat či zaupala, še bolj sem se zaljubila, ker sem bila en mesec naredila. All good. Igra igrca vsak dan. Ne. Prosim, ne. Gaming. Čeprav sem se že malo sprijazila tam med korona, ampak ne, dej, ne.
Zdaj pa sem, zdaj sem bolj na red flagu od bivšega najde. Ne. Hod na pilates. The best. Ok, sem prašal, pripravljati so same ženske tema, ne vem. Ja, ja, ali pa jogo. Ja, pa jaz bi šla kar zraven. Jaz rada trenirati. Ne, dobri hod. Pol bo doma delo. Ej, dokler me folova pol unih, ko hodja dam na pilates, ovako ta več. Ej, kjer imaš ti? Jaz bom skočil na eno čist četrta. Ček, ne, veš kaj bi rad sam še vprašal, ker smo glih na tem, pa smo se z Nejcem že to pogovarjali prejšnji teden. Kako bi razdelila, se pravi, od 1 do 4, najbolj pomembno, najmanj pomembno? Okay. Se pravi, delo, self-improvement, moški, komunikacija. To smo prejšnji teden. Kaj moški? Ja, partner, veza, se pravi, to smo prejšnji teden smo imeli, kako je za tipe, ne? Se ja. Pravi, kaj ti je bolj pomemben in kako pač lažji greš čez življenje, ki pač imaš nekaj razdelan, se pravi, a moraš najprej eno ali drugo usvojiti, da greš lahko naprej. Se pravi, kako je pa mogoče pri ženskah, predvidevam, da je malo drugače, kakor pa pri moških. Če kaj si imel naprej? Delo, self-improvement, se pravi, veza, partnerski odnos, komunikacija. Jo, valjda self-improvement najprej, ne. Okay. Pač, se mi zdi, da če... To sem tudi jaz občutila, ko sem šla čez eno obdobje. Mislim, če ne delaš na sebi, če se ne ceniš, če ne najdeš čist v sebi nekaj, da se imaš rad, da si stabilen na določenem mestu, da veš, kje je tvoja pot, pa tako maj, itak ne moreš graditi ne prijateljskih odnosov, ne partnerskih, ne službenih. Ne. Se mi zdi, da najprej moraš sebe pošlihtati. Kar smo že bili rekli, da je tak delo cel life, ampak sej, ko se nekako najdeš, pa začneš delati na sebi, pol se ti vse poklopi v življenju. Najprej to, definitivno. Kaj komunikacija, delo, odnosi. Se pravi, služba je delo, komunikacija je, koliko znaš, pa zapisajem, koliko se jaz bi rekla, ja, najprej delo na sebi, pol odnosi. Sam se, če imaš pošlihtane odnose, imaš tudi dobro komunikacijo, ne? Mogoče je to, ja, par tipih malo drugač, ker če nisi komunikativen, pa boš prišel do beje, ali boš pa rekel, kjer jogurt pa ti ješ in pol ti jo rekla in pa boš v stranu. Eni bo to všeč. Ja, ja, sam se to ti hočem povedati, pa boš ti to povedala, on boš upal, ok, aj, čau. Mislim, bi kar dala komunikacijo na drugo mesto, ker komunikacija je tako ključ do uspešnosti pa vsod, v vseh odnosih in službenih in pa pač, ja, delo, odnos, to se vse povezuje, ne? Ok, mislim, vse povezuje, ja, sam je zelo odvisen, kako se pravi, če imaš ti nek šiht, ki ga partner glih ne zastop, ali pa, a veš, zdaj pa tukaj komunikacija. Ja, ja, sej, sam... Ja, jaz bi dala, no, ok, ja, komunikacija na drugo mesto, na tretjo mesto, pač odnosi, ki se tako povezuje, pa pol delo. Ok. Ja. Dobro. Skočil v meno random, ampak me skozi zanima. A ješ kampe? Ne, kaj razmišljaš med tem, kaj poziraš? Ne vem, recimo nač. Prav. Nač. Ne. Se pravi, kaj je taka meditacija? Ja. A gledaš, se pravi, nekdo pretav, recimo, ne vem, recimo, da te fotka, pa ne vem, kaj jaz, kaj gledam, kaj to bebe delajo, pač skos nekaj se premika, pa to, se pravi, nič. Ful samostalen si to. To nekaj razmišljam. Dejansko tako rekla, manj razmišljaš boljše. In smeš takrat razmišljati. Smeš, o, zdaj moram pa ne, to nekaj držati. Ne, pol padeš čist ven iz tega. Ker če se jaz pogledam v gledalo, ne smeji se, pa drž pozor. Ne, se se nikoli ne more gledati ogledalo pa delati. Ker doskrat je bilo na snemanju tako, dej ti bomo dali tukaj ogledalo, da se gledaš. Ne, dej te v stranu. Ne morem, a veš. To pa bolj pristno, da. Ja, ne vem, pač... tako bom rekla, da vedno... Ful je odvisno od dneva tudi. Čeprav itak sem bila dozaj skosno hajpana, ko sem šla delati, ker me je to veselilo. Ampak ja, odvisno od dneva, kako se počutim, ful je odvisno od ekipe, kako se povežeš.
In če je dober dan, ni tako. Pa kar nek flow, ja, ja, še nek, nek ples pred nami. Ja, tam, ja. Ne? Pač ne vem, tam nekaj delaš, pa dobro pride. Se jaz, mislim, jaz nisem vedela, da to znam, recimo. Sem kar nekaj delala, pa so bili zadovoljni. Pa sem, a, okay. Ja, ne res. Ne, okay. To je zanimivo, kako pol se ne, ker če ti je reče, ja, zdaj pa naredi eno dobro, še ne, da ste pa še naredi ja. Eno dobro pozo, kako, kaj boš naredil? Ja, točno to boš naredil. Nekaj jaz drugače. Gle v delino, pa pihi ven čez usta, veš, pa zgleda kot duck face. Ja, jaz si kogla. Definitivno. Bolj nisem hotela biti s model. Jaz sem hotela biti igralka, če se žela vrne. Aha. Ja, ja, jaz kje je model. Ali pa fotografinja, jaz sem si v gimnaziji kupila fotoparat, pa sem slikala. Se pravi, bolje pa to tako pač prišlo, takrat lih spontano in sem v bistvu videla, da je ful enega igralstva v modelingu. In sem to pač povezala pol. Kako, kako recimo igralstva? Pri snemanjih. A, da moraš še govoriti, da moraš še reči. Ja, mislim, tako bom rekla, tudi če slike se čuti ja. Karizma in, ja. In sproščenost in energija človeka. In definitivno je pač tu neka sposobnost igralstva oziroma, kaj pa vem, če meni zdaj tam jaz sem zdaj oblečena v neko kraljico ali pa v nekega hlapca, pač se jaz moram malo uživeti v to vlogo, da znam zapozirati, ne. In se mi zdi, da tu pač pol pride prav, če je, imaš neko sposobnost igralstva oziroma se uživeti v nekoga, kaj mogoče nisi ti. Ovnat to vlogo. Ja. Ja. Pa imaš kakšno tako, ko si bila na modnih revijah, saj jaz, ko sem bil na ene parih, se zelo dober vidi, kdo ovna vlogo, kdo je pa ovno stiff as fuck. In sploh pri ženskah, tako jaz sem takrat, ko sem bil, je bilo tako, dve sta tako izstopale, vse ostalo je bilo tako, ma tudi, če ena Jožica tam z vasi hodila yeah. gor, itak čisto sem, ampak ene dve sta bile pa tako res ono, ok, vidve ste za sem gor, sta za sem gor, vse ostalo tudi, če gre dol. A si imela kakšno izkušnjo tako s kakšno res hudo manekenko, ko si rekla, ok, ta pa res, da je tako pa above the rest. Ok, vse najbrž si to mislila, tebe nisem videl, ampak a si imela kakšno ja. Tako, da ti je bila uno? Ja, wow. Ja. Jaz, ko sem začela modeling, sem bila itak najmlajša. Takrat bila sem 18 let stara in ful je bilo enih revij takrat, modnih. Zdaj tega ful ni več. In sem prišla kaj en mladiček na te modne revije. In ja, so mi te starejše bile ful vzornice. In Zlata, recimo, če lahko poimenujem njo, mi je bila ful vzor. Ona, ki je prišla na pisto, ona je bila... Mm. Ona je zonala vse, tako. Samozavestna. A veš, un walk, ki je pač tako, wow. Kje je zavzela prostor in yeah. O, all eyes on me. Jaz sem tukaj, zdaj gledate vi mene, jaz sem najjača. In sem zdaj takrat, sem jaz bolj ful gledala njih, a ne? Sem tako, pač kako je to možno, a ne? Kako je lahko, ne vem, tako seksi, tako samozavestna. In se mi zdi, da sem se od tega ful naučila, ker itak pred modnimi revijami je čist nekaj drugega, shooting pa snemanja. To je nastop, to je uživo, to je live. Ti imaš tam, ne vem, 15 centi, 12 centi petke, pa malo drsi na pist in si tako, lahko da padem, ne? Lahko da nekaj narobe naredim, lahko da bom toliko živčna, da bom prišla do konca piste, pa bom nekaj zapozirala in bo čisto totalno awkward, ne? In je tremano. Tudi, ne vem, po 11 letih, zdaj, ko smo imeli aprila revije v Celju, je, vedno je malo treme tiste, ne? Ampak je ful tako, dober je, meni je všeč, ampak si vedno rečem, moraš imeti, ful moraš, ko smo te tam najše učile, zdaj, ko so prvič bile na pisti, ful moraš pretiravati. Tako, da dober izpade, moraš ti imeti feeling, da ful pretiravaš, da moraš, da ful zahodiš tam, da migaš, da pogledi, da takrat pride ful dober, a vse ne pride do izraza, da ti pretiravaš, samo moraš imeti tak feeling, da pretiravaš in moraš iti na pisto z mindsetom, da si najjača. Res, da si tako, jaz sem tukaj, zdaj ste vsi zaradi mene in pač vsi me gledajo.
pismo, jaz imam ene par follow-up question, pa bom. Ja. Najprej me zanima, pa si v unmu cajtu, ki si začela, pa pol, rečemo prvih par let, si imela, si dubla pol kakšnega mentorja, mentorco v unmu cajtu, ali si bila skos v bistvu free? A si imela spoh menedžerja? Mhm. Ok. Samo se. Pa misliš, da bi ti to v bistvu pomagal kaj? Ja, ja. Spoh bi v tujini nam bolj. Se sem delala v tujini, sem... Si tudi živela v tujini? Kje, ja. Italija ali... Evropa pa Istanbul. Evropa? V Avstriji sem delala, nekaj sem šla... Evropa je. Nekaj sem šla v Španijo, nekaj v London. Tako. A rato v tujini ima bolj tako brutalno, pa ima bolj industrija. Ja. Rabeš malo zaščite, kakšne. Ja, ja, tam si sam številka. Tam ti prideš na casting 100 punc. Veš, tukaj v Sloveniji je res majhen trg. Sploh zdaj, ko prideš na casting, itak se vsi med sabo poznamo. Hej, kako si kaj, ne? Tam, ja, tam si sam številka. Jaz si predstavljam v Sloveniji, prijete, hej, oh, da gre stran en meter. Oh, ta Laura spet, ne. Spet mi bo zela vlogo. Ma jaz, tako, če se približam podoben kukar s tebejbe, mislim, so v Ljubljani. Je to, kar jaz poslušam, je... Pač, to sem pa šterka. Čisti LA, tako. Pač to, ja, ja. Se v LA dogaja, to se dogaja na vseh malj bolj odmevnih dogodkih v Ljubljani. Pa ja, vse ste, svašta. Vse ste, ki ste druga z druga, oh, joj, kako ti cute. Ja, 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 sem se več. Pa pa en meter stran, ole, kako je to danes spravila se skupno? Ja, ja, vse točno vemo, kdo je kdo, pa ne, vse se poznamo, vse vemo. Sama veš. Ta trač je dosta, ja. Normalna zadeva, da reč. Mislim, sej. Ampak ja, moraš biti prijazen. Ne, jaz sem pač, jaz sem prijazna do vseh. Zakaj pa ne bi bila? Se meni nobena ni nič naredila, pa jaz tudi nobeni nisem nič naredila. Niti nočeva, ne? Ne, se trač, pa to pride malo iz kakšne zavisti. Pa ja, in to je fora, ker pač jaz res narobena nisem ljubosumna. Pač meni, jaz vsem prvoščim, pač deli to, kar te veseli, bodi najboljša v tem. Pač jaz se ne bom primerjala s tabo, ker jaz sem pač druga, ne? In to primerjanje pa zavist, to je men, ja, to nisem niti nikoli razumela, ker sem jaz hotela biti vedno drugačna in sem pač furala neko svojo zgodbo in nisem imela časa, da bi se zdaj neki... Primerjala in to in, ne vem, vse je za vse prostor, tako da, ampak ja, tega je ful, punce so ful zavisne. Takrat se pravi, ko si začela z modelingom, kako si, mislim, kako si se spopadala s tem strahom, ko to pač je un, ali bil kaj anxiety, ali ko to pač je, si to ne predstavljam, tako, greš, vsi te gledajo, tipa tam, 18, tam. Ja. Yeah. Kako izune zlate, ki si jo videla, pol to rata, Laura na odru in je, uaj, jaz pa ona v bistvu vse polna punčka, ki to, oh, fuck, upam, da to odrutiti. Ne vem, kako je to potekalo. Ja, pa sej, jaz sem imela takrat ful težave, svoje samopodobo. Nisem si niti malo bila neki, nisem si bila všeč, nisem si bila dovolj. Vedno sem imela feeling, da moram več, a ne. Ne vem, jaz, ko se nazaj vrnem pismo, bi si rekla tako vsaka čas, da sem sfurala, da sem 11 let ustrajala v nečemu, v čemer sem imela feeling, da sploh nisem dobra. Ampak se mi zdi, da se pravi, ne to, ker sem prišla pač na delo, sem odklopila, pa sem se tako potrudila, pa sem naredila, pa sem po mojem toliko dobro naredila, da pač je to laufala, ne. Ker pa sem šla jaz stran od dela, od ljudi, od nekih projektov, sem lahko tako, oh, se ti sploh nič ne znaš, se ne vladaš, te itak ne gre, ne? Ful sem bila samo kritična. Kako pa, da si šla nazaj? Jaz sem fulkrat hotla nehat modeling, ampak veš kaj, pol sem pa začela služiti hiter s tem. In, pa praviš ma fuck it. Ja, veš kaj, denar. Ker lahko tukaj na hiter zaslužiš dober nar, ne? Pa si pa tako, ja, ali da bom sprejela, ne? Sigurno, nisi to spet toliko slabo, ne? Ja, ja.
Okay. Sam si ne predstavljam, kako gre iz punce, ki ima slabo mnenje vseb, kako lahko pol to preklopaš, pa pač ovnaš. Igra. Ja, ok, make sense, ampak kaj si si, kako si se prepričala v to, kaj to, ali pa, a si imela nek ritual, ali kako si prešaltala, kaj to, a veš, uno, če se ti slabo počutiš v svoji koži, ne, pa pa kaj, tam gre zavesa, bum, e, zdaj si pa ful ja, dobro počutila. Ja, ja, lej, ne vem, to je bilo tako smešen. Jaz sem ful enih šutingov pa snemam dala čez okupalke, recimo, ne, pa perilo. In sem zgledala najbolj samozavestna, najbolj tako samovšečna. Jaz sem se tistih 80 ur tako neprijedno počutila. Jaz res nisem uživala na šutingu v okupalkah. Pa če komu zdaj to rečem, bo tako, kako, če skoraj vsako leto slikaš v kupalkah, pač meni je bilo to muka. Jaz sem tako en dan prej, v kupalkah bom, pa ne, prijetno mi bo. Ampak ne vem, pač takrat, ko sem bila tam, sem pač bila, ok, zdaj, fuck it, pač deli, ne. Sej odklopi in to je to. Sej rekli so, da si dobra, pač, ne, če moraš to zdelati. Predem, da je neprijetno tudi to, pač vsi so proti te pobrnjeni, pa zdaj neki nared, predem, to je tudi malo, pa ja, ja. To ja, ugola, pač, ja. Pa predem, da kar mre srata tudi. Ja, to pa trpljenje, ful, veš, koliko je mene prezebil, enkrat nisem čutila nič. Ne vem, recimo, videl sem, ko imajo bebe fotkanje v kakšnih bazenih ali pa kaj tazga. Jo, jaz sem že v snegu imela. Ko ona tam mora stati, neki cajta tam v tuni vodi, ne? Ne, jaz sem dejansko prišla od šutinga bolj utrujena, kot pa zdaj recimo, ko imam 10-11 treningov na dan, osebnih treningov. To je psihično, ko smo fotkali ene 3 leta nazaj, marca, ja, na buri. Aha, plapolale. Mi pridemo v Novi Grad, veš, sko, sonček, jej. Tako malo piha, ne, se bo nehal pihat, ne, ja, se bo nehal, ne, burja skos, 10 ur skos pihal, men se je presežem na konc že mešal, jaz mislim, da sem bil zmešal, jaz sem laufala kroge, delala počepe v skoku, ker jaz sem bila tako, jaz ne moram več, men sem zmešal, a lahko že končamo, ker več sem bila tako, kako je to možno, da te ta veter, ampak ful je smešno, ker pa sem prišla na set, pa me začel fotografirati, sem pa jaz toliko mentalno odmisla, da mene ni več zeblo. In na sliki se zelo ni videlo, da mene zebe. Jaz sem bila najbolj, ko je on dal fotoaparat dol, sem pa umirala. Mm. Sem se pa zjokala skoraj. Veš, to je ta glava, mindset, čist. Pa se smešno. Kdaj zgodili, da si bila toliko psihološko na dnu, da ko si gledala one fotke, da si videla, ko se pač vidi osebo, ne? Vidiš, da nisi v ta pravmu mindsetu, a se ti to kdaj zgodila? Ja, veš, kaj to se naredi se. Mislim, da si sama vedela, no? Se je vprašanje, če drugi bi videli? Ne, se vidijo, se fotograf vidi. Ja, tam po enih 10 urah, že pa reče fotograf, ja, da malo smo že utrujeni. Ampak ne, to sem, mislim, zdaj ne bi. Zdaj se mi iskreno... 10 ur, da bi zdaj fotkala na mrazu, bi bila že tako, a lahko prosim končamo. Ampak, a veš, 5 let nazaj pa, ker sem bila tako, je bil to res moj glavni vir zaslužka, sam modeling sem delala, ful mi je bil fajn, ful sem si želela dokazati, ful sem želela napredovati, sem bila pa tako, dej, potrp. Ampak pa si že tako navajen, da niti ne razmišljaš, da ne bi izfuril do konca. Ja, samo vemo, pa tudi se te nobenih ne praša tam po moje, kaj preveče. Čeprav, a da, že visel, koliko je dober set. Zdaj so ful bolj pozorni počasih. Okay. Ja, 10 let nazaj ne. Zdaj pa fulno. Tako, tudi... Pet na eni nogi stoj, pa to. Ja, zdaj pa fulno, ne, tudi pauze, ješ, piješ. Včasih sem tudi 8 ur bila brez hrane, recimo. Nisem sploh... Ni bilo tako. Nimaš se jest. Pa da, ko bi rekel, biči ženske, se ti to ne zdi kot neka sam potrditev, da nekaj dobro delaš, se pravi, slabška, kdo tebi govori, mislim, spohovnika te ne poznajo, se ti to ne zdi uno, pismo, ja, zdaj sem pa res zavnala, če so
če pridejo nekaj slabega od tebe, zato ker spoh ženske ste take, da tako zelo hiter, ole, kjera brsite, ole, kašen, ne vem, ali je to objavila, ali je nekaj in ne vem, meni se to zdi prej uno, fak, no sem pa res pol polnila, če toliko slabih haters, ja, makes you famous. Ja. Ja. Mislim pač... Ali da je to kontra, ali da je to pač... Ne, drugač, vse tako bom rekla, ja, ful enih zgodbic sem slišala, ko sem tako, ja, a res, prvi slišim, ne. Ampak mene je ful prizadel to. Pač bom iskrena, recimo v preteklosti sem si ful jemala k srcu. Vse. Mene to... Da nekdo rekel, da sem zvišena, da sem nesram, da sem ne vem karkoli delala, da sem tako, fuck, pa kako pa, če sem tako prijazna do vseh, kako je to možno. In sem se ful sekirala, dan se ne. Ampak to je dejansko prišlo od tega, ker se pač nisem imela rada, nisem se cenila, nisem bila samozavestna. In sem ful hotla vsem ustrezati, vsem sem hotla ful biti na voljo, vsem vse dati. Ful sem se razdajala, no, se tudi itak v odnosih, tako kot tudi poslovno. In je ful začel ful manipulirati z mano, me je vrtiti okrog prsta. Ja, pa se je Laura bo to vse naredila. Tudi imela sem prijateljce, ko sem mislila, da so mi prijateljce. Pa pa slišim, ne vem, določene stvari, ko govori za manj hrt, ampak sem tako, paš kako, mislim, a veš, ali pa je bila z enim fantom, ki sem bila jaz zaljubljena v njega, ali pa ne vem, sem dobila jaz, sem imela eno kolegico, ki je ful hota delati modeling, pa je pač ni toliko šlo, jaz sem ga pa takrat že kar delala, ne meni, pa mi je tako rekla, Laura, jaz mislim, da ti nisi za modeling, ti bi mogla iti igrati v stopa petje. In sem bila tako, pač jaz sem takrat videla tega, da ona ful obosumna, ne, in jaz sem pač ne verjela. In jaz sem se potem spraševala še en mesec, a pa ona res, kar, pač, a veš, če sem imela ful rada in vse, kar je ona rekla, sem jaz pač imala za sveto, ne? Če sem jaz hotla nije dober, sem jaz tudi mislila, da ona meni hoče dober. In sem tako, pisam, goč, pa res jaz nisem za modeling, kaj pa vem, a veš. Ampak ona takrat bila malo gostumna, ker sem jaz ene par jobov dobila, ker jih je ona hotla imeti. In mi je na tak način hotla, veš, ne, dej ti pust modeling, ti nisi za modeling, dej ti raj petje pa igral s to, veš, ti si bolj v tem. In zdaj, ko pogledam nazaj, ja, te stvari so me ful prizadele, ne. Več, valjda. Zato sem se pa pol še bolj obremenjevala, pa tako, no. Ja, pa temu, če si, če nam tudi svoje strahove ali pa take stvari zelo razlagaš drugim ljudem, rata kar malo nevarno, ne. Še posebej bližnjim, oni, kar radi pa to uporabijo, tudi ga je kdaj v fori, pa to, ampak to so skozi eni džebi, ne. Ja, ja, pa jaz sem plafo naivna. Je malo problem je biti zelo odprt, ampak pol vse en med barijere, ne? Mm. Da te pa pol to, kot ping-pong preleci nazaj, ne? Da te ne priznane, te pa... Ja. Jaz še nisem čisto ugotavljal, kaj je barijera, ampak to je rata problem. Mislim, mene danes recimo lahko rečem, da eno leto, recimo zadnjo leto, ko sem ful enih stvari dala čez, pa sem ful naredila na sebi, me ne več. Ko sem tako, mislim, itak nisi, no, nisi vsem všeč. Ful enim ljudem ne ustrežaš in prav je tako, ker tudi ti nimaš vse rad, tudi tebi niso vsi pri srcu in le karkoli boš naredil dan danes, če si mal izpostavljen, vedno bo nekdo, ki ti bo kontriral. In zakaj bi se jaz zdaj obremenjevala s tem? Ker on nima nič od tega. Jaz pa imam velik, a ne, stres, ne vem, eni, ali depresija, ali žalost, kar koli, ne spim, imam uničen dan, če se bom se obremenjevala zaradi enega komentarja, a ne, samo tega ne bo občutil, ne. In pa jaz si vedno na koncu rečem, ali so to kakje odnosi, ali je to ena random oseba, ki jaz sploh ne poznam, le, Laura, super si, če te kdo ne mara, je problem, je pač problem o njemu, to je to. Sam je bolj tudi kontraefekt, ne? Se pravi, pozitiven. Koliko te pa nafilajo pozitivni komentarji? Misliš, kak je komentarji? Ne vem, ali kaj slišiš kaj, kaj ti kdo random reče, ali ne vem, ti si pač v tem svetu tudi rabaš dosti objavljati, ne vem,
si predstavljam, da imaš manj engagementa, to se uno, kaj zasekiraš, o fuck, zdaj pa, ali... Ma, to sem se včasih. Ok. Ne vem, zdaj pa pač... Se pravi, sem Instagram že mogoče zadnje 3 leta, 4 bolj gledam iz poslovnega vidika, ne toliko osebnega. Komentari, da se vrnem nazaj, me pa fulno, sploh, kaj nekaj dam, pa dobim to nazaj, me fulna fila. Jaz to vidim zdaj recimo pri strankah v gymu, z vsemi strankami imam tok lep odnos, prijateljski odnos in prav vidim, koliko radi pride na trening, koliko so dejansko, vse so prišli tja zaradi sebe, ne, pa da bo trenirali, ampak koliko dejansko tudi pride zaradi tebe, ker si jim ti ok, ker ti jih poslušaš, ker tudi si mal psiholog, ker se lahko s tabo pogovorijo in vejo, da jim tudi ti nekaj dobrega narediš in oni, ki dajo tebi to hvaležnost nazaj, je pač meni je to potrditev, da nekaj dobrega delam. Mislim, pri osebnem trenerju mislim, da tudi hočeš imeti nekaj, kar ti nimaš, oziroma se pravi, prvotno vzamejo po moje trenere tudi zaradi neke nuje, da če ne pridem, bo pa on slabe vole oziroma ona oseben trener. A ni tako? Ne, zato, ker jaz, mislim, mi imamo tako fulen, se pravim, prijateljski odnos. Ne, govorim bolj iz vidika teh, kaj jih treneraš, ne. Se mi zdi, da imajo tudi oni, fakt, zdaj sem se zmenil za uno uro. Ja, pol maš, se zato ga imaš. Ja. Ker tudi jaz, če se prijavim na neko vadbo, bom šla tudi, če se mi ne da, ker pa sem se prijavila. Zato to je, imaš brco vrita, ne? Zato imaš trenerja, ne? Ne, ker rečemo pri sebi, sem zaseglih z enmu gospodom, se isto pogovarjam, da bi imel osebnega trenerja, pa ga ne rabim. Pač rabim ga mogoče zaradi tega, ker bi pol istisnil 120%, ker že zdaj sem zgonen po vsak dan sem tako, no, fakt, svaka ti čast. Ja. In... Ne rabim zaradi neke potrditve, pa karkoli, ampak mi je on tak, tako prav kralj mi je in je dal že ful enih stvari čez. Mogoče tudi, ker je kot starš, kot oče, mi je tako, mi je za nek zgled in mi je, sem rekel, fak, evo, nega bi pa tako in je, ja, zelo da to zdaj, po enemu letu, zdaj vsak dan fitnessa sem tudi jaz prišel do tega, da mogoče bom pa vzel pa... Mal menjaš. Ja, da bom videl, kako pa se kaj. Se boš videl, da je malo drugače, ne? Priješ na trening, spok ne rabeš nač razmišljati in veš, da boš... Ma sej... Mislim, če te osebi zaupaš, pa da veš, da je ta oseba neki, ne vem, a se šolala ali razmišlja o temu, ja, meni je to super, da druga oseba razmišlja o temu, jaz pač nisem trener. Drugače, če si sam, se moš pa nekako posvetiti, ali gledaš na Instagram, ali pa prijaš samo fitness, pa nekaj dviguješ, to je pa tudi malo problematična rata. Tudi je velike takih, ki ne znajo, pa pol se poškodujejo, pa pol... Mislim, pri meni na srečo je to posebnih trenerjev, tja, kaj je skoden, da skoraj da ne mi že vsak rekel, ej, da je to pa malo drugače tebi. In pol je... Rečemo, da že vsaj približen, sam itak pri tipih je spoh ta največji problem, ki skoč hočemo nadgrevati in pa greš čez one kile, ki si jih sposoben in si pa danes vem, da sem bil tako, pa spod nisem bil jezen zato, ker sem jedva kaj naredil, ampak zaradi tega, ker sem čist napačno formo delal, pa sem si že tako rekel, ok, zakaj si ne daš 5 kil manj, ampak pač moški ego, ne valjda, ne bom dajem zdaj 5 kil manj, če sem se danes odločil, da bom dvignil. Pač miši in ma se sem delal, spoh ne vem, ko se reče, vaj, ona široka palca, pa kaj delaš za hrbtom in kafora je, da hočem na teh vajah, ne, jaz jim pravim ženske vaje, te, ki so, da sam prelagaš, moške so pa tam, kaj daješ v teži gor na napravo in hočem vse pride do maks, pol grem pa šele na moške vaje, sam tako, da prideš kle na maks, ne, to je že tako, je že kar crazy, ne, in danes sem že na eni sem prišel na maks, in sem bil že ono, po, model, sicer sem jedva pol ono na konci zaključoval kolo, ne, ampak ok, gremo na te nazaj. Takrat, ko si ti začela z modelingom, se je v bistvu tudi, pa tudi ta fitness industrija, tako vse bazira, rečemo, ful na izgledu. In koliko je izgled pomemben tudi iz vidika,
ali pa bom tako rekel, koliko žensk si da, ne vem, gre plastično operacijo narediti. Ali je to, ker če gledam pri naših južnih sosedih, to vsi ful, ja, pejt na to, pejt na uno. In tako punce za 16 let dobivajo, da grejo pač plastično operacijo delati. Odpustimo od botoksa, unti stret, že vsaka ta druga, umetne trepalnice, zato da ko se zbudi, je že vsa lepa. Velika plakdesja. Ja, in koliko je to v unih cajtih, ne vem, ki si ti začela, a si se s tem kaj obremenjevala, koliko so te, ne vem, pa toliko lepše, sploh, ker nisi imela oseb najlepšega, a vidiš, da se je to kaj spremenilo v teh 10 letih, kako je šlo? Ful. To je pa pripeljala naša Instagram industrija. Včasih ni bilo tako tega. Kaj, kdaj se je Instagram razvil? 12 let nazaj. Mislim, da 2009 ali 2011. Ma ja, to. Veš, Ali kako je bilo Facebook včasih, 2009 ne? pa Instagram 2011. Tako bom rekla, zdaj je tako vsaka model, ne? Kaj na Instagramu ima že v bio to model, ki se je enkrat slikala. Ne? Včasih si mogel iti na castinge, si mogel priti do fotografa, oziroma fotografi so te mogli povabiti na fotkanje. Sam roko na srce je tudi vsak fotograf. Če Exactly. hoče kjer potkaj, ne vem, ki je pošle. Privat se ješ v 3 zjutraj. Ne, ne bo kar čez dan. Nimam cajt, ob 3 spim. Ponoča, veš. Ne, drugače je bilo ful teže priti v modeling sceno, ker si pač rabo priti na agencije, rabo si se pokazati, ali si prišel v medijski svet, ali pa si prišel res v high fashion z raznimi agencijami, mogel si dati par shootingov čez, veliko stvari naredi za ston na začetku. Ni zdaj bilo tako, da boš ti imel eno slikanje tam, pa ti pa kar plačal. Jaz sem na začetku ful delala za ston, da sem dobila najprej izkušnje, da sem spoznala ljudi, da sem pač dobila materiala, ne fotke, da sem pa s tem materialom lahko šla naprej, da so videli, kako delam. In ful je bilo teže, kot zdaj. Pa tudi, ja, ni bilo toliko primerjanja, ni bilo toliko dosegljivo vse. Veš, zdaj vidiš itak na Instagramu vse, pa ta tako zgleda, ta tako zgleda. Včasih ni bilo tega, no. Bolj fizično si mogel priti. Pa tudi dan danes je recimo Instagram lahko tvoj book, a ne, zato tudi jaz včasih rečem, ma jaz ga najraje ne bi imela, no. Jaz bi to vse zaprla, ne da se mi, ampak na koncu dneva vem, da je pač to nek del mojega biznisa, ker nek klient ali pa neka agencija bo prišla, aha, gremo na Laura Škvarc profil. Aha, ta mi je slikala, pa to je fotkala, ja, pa to mi je všeč, dej tu ne vem, v teh kopalkah ali pa v tej obleki ful dobro zgleda, ta bi bila pa dobra za našo kampanjo, ne. In dejansko kot model ali pa ne vem, tudi pevci, igralci, ne, vsak ima neko svojo branžo, v kateri dela. Ja, je pač včasih fajn več stvari objaviti, da folk vidi, da delaš, da si aktiven, veš. Jaz, če bi objavila enkrat na pol leta eno fotko, ja, a bi bila sploh komu zanimiva, če bi rekli, ja, pa se pa ona noč ne dela modelinga, se pa naredila en job v 3 letih. Zakaj bi njo imeli? Ne? Če pa vidijo, da si ti ful aktivna, pa da ful delaš, pa da te vidijo v različnih pozah, različnih, ne vem, momentih, si jim pa zanimiva, ne, pa te bodo recimo blokirali, ne? Tako da je drugače, ful je lažje dan danes, no, tako bom rekla. Je pa tudi minus to, da se punce ful bolj primerjajo, ful je bolj, več je teh motenj, hranjenja, raznih depresij, anksioznosti in tako naprej, ker pač ona ima tisto, kar jaz nimam in jaz bi imela to, kar ima ona. Ker se veš, na Instagramu je vse bleščeče in briljantno, redko kdo bo pokazal, kaj ima slab dan. Tako da ima pluse pa minuse, no. Ful je lažje priti do nečesa, ampak minus je pa to, da smo pa generacija, ki smo mentalno toliko nestabilni in sesuti in ne vem, tako no. To je pa ful minus. Je, malo smo zmanipulirani, se mi zdi, Total. tudi, so Total. kar
kar dobra igrica je to ratala. Ja, ja, ja. Vse nas takole. Kako karkol se lahko zavedaš, vse bo plival na to. Zdaj pa, če se pa predstavljam ne, nekega 14-letnega črta, res, pa da ja. Sem čisto notri v socialnih omrežjih, mene čist povost. Ja, moram. Ja. To primerjave, ulega tega. Še zdaj, tako ne, če poskrolaš pa nekaj, kar nekrat padaš v nekaj ritem, no, ule, kako pa ta trenira, ule, kako pa ta dela in skos, Pa si to ful band. Se mi zdi, da je ja, zelo težko odklopati to potrditev, ko jo dobiš od drugih, ne. Vsakič, ko objavaš, zdaj, če jaz skor sem 100%, če vsak dobi, ne vem, 5 lajkov na fotko, tako 1 let, 2 let, ne bo pač več objavljal in pokaj ne objavljaš več, pol je uno, si kar naenkrat si free. In, je, in to je tako, jaz zdajle pri sebi, jaz sem si prav zadal letos, da bom pač vsak dan dal eno fotko gora pa neki. In potem sem na cresu, sem si, ki sem bil da, cel oktober, sem si prav rekel, da je fuck off, ne da se mi več. In potem sem bil tako gor. In a veš, da je prav lažje živeti. Bresa, ne? Ja. In... Yeah. Če gledam tudi, koliko sem jaz gor zdaj na družbenih, jaz imam ful mal. Jaz tako na teden 3 ure, tako če, 4 ure, če vse je, pa dam skup, razen YouTube, ki gledam pač podcaste, pa če bi ga tam unajelo tudi, kaj sem kukur, ampak je ful lažji. In ne vem, kako si v glavi naredi tuno, če objavljaš, rečemo vsak dan, pa da ne čekiraš pol, spoh, če nimaš notificationov, ne, kako pol si dati uno, da ne pogledaš, a je kdo, a je bilo kaj zanimivega, se pravi, kva se zgodi, mislim, kako se pripravi do tega, to mi je... Ja, meni je, ja, še sem zdaj ful busy, no, delam cele dneve in pač pozabim, je pa res, da meni pomaga, jaz imam že vnaprej, si kar časih pripravim. Je zdaj ta sposobnost, da si že naprej malo objave prepraviš. In včasih niti ne vem, da se mi je objavila fotka, a ne? Ti imaš biznis profil. Ja. Pa obvezno imam zdaj, hvala Bogu, je ta možnost, da imaš izključena, da imaš lunico na Instagramu, no? Do not disturb. To imam vsak dan od 7, ali od 8 do 8, torej cel dan izključen in včasih niti cel dan ne pogledam. Ker pač nijem obvesila, ne? Ker je pa res, da ker sem pač na treningih, imam jaz telefon v rokah, ne zaradi štoparce ali pa zaradi programa, ker imam gor narejen pač treninge, a ne, ker mi zraven piska, ker mi šteje intervale. In jaz imam dejansko fizično telefon lahko cel dan v rokah, ker imam cel dan treninge. In ni šans, da bo men ona obvestila letela dola, ne. Z to mesto vse izključen. Ker si mislim, pisma se, če me nekdo rabi, mi bo napisal SMS, pa me v klicu, ne, če eno, no. Ne rabim jaz. Ampak jaz pa tako, objavila bom kak story, a ne. Če kaj nujno v mestu objavim story, pa zaprem. Vse veš, kako sem jaz z odpisovanjem, ne. Pa jaz bi rekel, da... Zelo slaba. Vem. Ampak sebe zavarujem s tem. Ne morem, enostavno pač, se pravi, izključena imam vesila in pol ful velikenih prijateljc mi piše, pa pol, ne vem, mi kar na Instagram piše, ok, za prehrano, za trening, gor dolim se mi na fila in potem tako ne morem. Ja, full time job sem odgovarjanje. Jaz sem si zadnjič tako dejansko, sem rekla, dej danes pa grem za vsa sporočila odpreti, pa presežena sem lajne 3 ure, pa sem odpisala. Pač ne morem, enostavno. Do mojega še vedno ni prišla. Eno zelo tehnično vprašanje, ne? Kolik dik piko dobiš na dan? E, drugač, ful ne. To pa res. No, green light. Zdaj sem zajedno, zdaj sem zajedno. Ja, ne začet. Drugač. Ne začet. Ja, ne. Vse sem dobila žene par. In sem bila ful zgrožena, drugač. Ampak ful ne dobivam. Zato, ker se mi zdi, da pa vse sem si zdaj... mogoč naredila nek community, pa tudi ti moški, ki me spremljajo, imajo drugačen, imajo ful spoštljiv odnos do mene. Res. Ni neke vulgarnosti, mogoč zato tudi, ker dajem tak občutek, da ni, ne vem, da ne palim na to ali nekaj. Res ni. Mislim se pridem, da skoraj ne, mislim, ne vem, če kakšna bejva sploh palim na to, ampak ne, to je taka... Ne vem, ful zanimivo, ampak če sem vse skupila, sem dobila mogoče 3 ali pa 4. In ful ne dobivam več. Okay. Ne.
Le... So bolj to hejt, lahko nekaj vprašam, ali pa ogenčki na slikice, pa tako. Bolj to. Ja, na ogenčki na slikici ful lahko odgovoriš. Ali pa zdaj, veš, zdaj so te forice, da bi prišli trenirati, pa tako. Okay. Da bi prišli trenirati. In pa sem tako, ja, dej mail. Mi da mail, a ne? Aha. Dej mi mail. Imam jaz mail za treninge, ti tam pošlem celo ponudbo, ti napišem, kako treniram in se je to to. Lepo. Samo, ki je realno, enemu tipu si ful všeč. Če ti napiše DM, ima sploh kakšno šanso, da boš odgovorila, ali je boljša šansa, da ti on napiše, prš trenirati, najprej malo pokasiraš, plus še tega, da on tebe biti teda, in kaj veš, mogoče pa je kaj, mogoče pa nastane kaj iz tega. Še služimo še. Ja. Ne, drugač, mislim, se jim lahko moj red še. Flag, moj red flag. Odgovorim pa res skoraj vsem. Veš, zakaj? Kaj vam slabo veš, še odgovorim. No? Zakaj to red flag? Ja, zato, ko sem že slišal, jo, kako se ti da, pa zakaj si jim odgovarjaš, pa ne bi to prijazen, zakaj si to dostopna, kao. Ampak jaz sem tako... Mislim, odvisno odgovarjaš, ne vem, Janezu... Ne, hvala, hvala, da pišem, a ne, ker se mi zdi tako... A ni isto, če sem dva kar tekneš. A tudi na dik pike, hvala. Ne. A, kaj, kaj. Blok. Ono pa, mwah, nazaj. Slavinček. Wow. Stotka slavinček. Andrews. Wow. Ne, lajkam pa napišem hvala, ampak če pa že to 10-tič, 15-tič, pa dam te apo, džentom. Zakaj sem vse, če dvaka tepnaš, se isti kurac, ka hvala? A ni? Zakaj moraš... Ja, no ja, se pravim, no pač... Še malo bilo osebno, mogoče, če hvala. To ja, če ogenček sam polajkam, če pa je pohvala, pa napišem hvala, no. Na ogenček še sto polajkaš? Ja. Če ogenček na sliko polajkam. Ti se preveč pomatraš pol, ja. Ja. Zakaj? Ne vem, slabo vest imam, da pač... Če, zakaj? Ne vem, taka sem. Full bad. Ampak dobro... Ni bad, sem jemal naravno. Čak, na pa če pozornost dobiš izdavala. Ne, čaki. Ampak, če pa pol, še skos ogenčki pa ne odpiram več. Kaj pa se mi pa res ne da. A veš, pa je pa itak never ending story. Sej, mislim, sej, okej. Okay. Se pravi, mi je vprašanje? Lej, če jaz zdaj nekoga spremljam, pa bom jaz zdaj dala, bom nekoga spremljala, ki mi je ful všeč, pa spoštujem njegovo delo, pa mu bom replejala, ej, ful dober trening danes, hvala ti, treniram zaradi tebe. Pa če mi bo napisal hvala, bom pač tako wow, pač opazuje, ne vem, tak feeling imam. Da pač, če me nekdo pohvali, pa ne vem, sploh, če mi karkoli za trening napiše, ali pa, ne vem, dobivam ful za prehrano, pa tako mi je lepo, da napišem nazaj hvala, ali pa... Sam, če pa bolje naprej se razvija nek pogovor, sem pa tako... Okay. Pa mogoče sam zaprem, pa sem... Gener. Ja, veš kaj, nimam energije bolj več. A lahko tip sploh pride do tebe, če ti pošle sam DM, pa da iz Instagrama... Gre ta nekam tle. Pa ja, pa sej nisem jaz tuk nedostopna, sej. Ja, okej, okay. Nekaj večino... Sama ga moš že poznat, predvidem, da ga moš vsema mislim, poznat. Random bo težko. Zapravnik Polde Janežič ali kukarkol ti napiše, wow, ne vem, sploh ne vem, jaz napišem DM-o, tako da ti ne vem povedati, ampak nek. Tvoje oči so kot obzorje. Neki line ti da tam, če kva je že bil, ma se ni vezi. Neki, ki mu moraš ti, ej, neki sem zvedel teb, ne boš verjela, kaj sem dan zvedel teb. Ja, jaz bi odgovorila. Okay. Ja, jaz bi odgovorila. Ok, se pravi, tako se začne pogovor. Sam jaz bi mogoče, in pol iz tega model je ful bolj smooth, kakor jaz, in pač pride na to, da ti reče, dej, se dobiva na kaj. Ne. Pa model je hud, všeč ti je, DM-i so bili taki, da si se še celo malo nasmehala, a bi šla, se pravi, a lahko pride iz Instagram DM-ov na to, da se dobi ta sploh na kaj, ali ne? Ja, zakaj pa ne. No, okej, okay, pol ja, pride. To ja, samo... No, zdaj si se zajevala, zdaj nam dobivala unih za trening ure. Ne, ne. Ma ne, pač ne vem, če začutim, da je cool oseba. Čeprav jaz sem še ona stara, veš, vzgoja, zato smo, še mi. Raje uživo, no.
Mislim, težko bo vsak prišel do tebe. Ja, se zato pa. Trenutno, če ne preživi v tem fitnessu, ki si ti par ur na dan, kje te bojo sploh videli? Ja, če ne, če ni pod svojo pomislo nekje. Ne. Je, lej, pa če se nikoli veš, ne? Lahko da pa se res nekom. Okay. Se jaz, lej, moja no ja, ajde. Moj bivši sva se, ja, na Facebooku. Ok, sem to bilo kjerega leta? Je 2017. Ja, ok. Ampak, ja, ampak ni bilo zdaj tako, ne, še bila neka skupna točka glasba, ne, petje, igranje in bolj tono. Ampak na začetku je bilo bolj prijateljsko, tako bom rekla. Ampak ja, evo, socialno mrežje, ne, se dan danes se mi zdi, da je ful, se, ne, se ni druge opcije skoraj. Se jih spozna na socialnih mrežjih, ne. Saj je pa bolj tudi res, da, ja, pač mora klikant, ne, mora tudi, mora klikant, ne vem. Ne vem, nekaj moš napisati, da boš drugačen, da boš zanimiv. Ne nekih ogenčkov pa srčkov pa tega. A si kdaj ti naredila prvi korak? Jo. Ja? Ja, ja. Meni je to vse en, da naredi prvi korak. Mislim, če je meni nekdo simpatičen, pa sploh... Ja, sem dve kumpalke všeč. Ne, veš kaj, sem jaz ne... Če bom jaz videla Instagram profil enega fanta, ker se sam slikari, pa je kao ful hud me ne pali. Če bom bolj videla, da... Ja, beba slika? Ja. Tvaj, ne, hvala Bogu, moj green flag je pa, da ne palim na zasedene moške. To pa tako, če vidim, da je zaseden. Teda. Ful ženske takih, ki se... Ampak ja, pustimo to. Ne, če vidim, da se ukvarja z športom ali pa glasbo, to sta dve dejavnosti, ki mene pač tako privlačita. Bom pa, kdaj, bom pa napisala, če me nekaj kulja, valjda. Dobar, mislim, če se mogoče odkri, mogoče tako poznava ali pa da veva, ne, drug za drugega, ja, pa suka pa ne, če se follow-a. Bom pač pohvalila, itok. Nekaj malo dosti teh pogovorov, mislim, ene bebe čist, ne, ne, ja, počakala. V večini bebe ne. V večini bebe ne, zato mislim. Ja, sam, mislim, če bom pohvala, ne pomeni pa, da zdaj bo... Ne boš pa ti na zmenga povabila. Ne, to pa ne. Okay. To pa bom počakala, ja. Se mi zdi, da vse je na... Una stara šola, veš, da mora moški narediti velik prvi korak in da se... Se moški je lovc, no. Ne se moški malo potrudi na začetku. Se pa, kaj se v zvezi, se mora do ženska ful truditi, pa... Se mi zdi, da je fajn, da je pol, ampak na začetku pa definitivno moški. Ne? Se vi ste lovci? Ko sem dobla... Ajde, ja, ne, ko sem dobla drugač... Jerem lahko Interšpar, ne, po to je za... Zdaj, še to ne gre. Ne, jaz sem dobla tudi od teh današnjih tako, no, kakih komentarjev, kao, ja, če ti ne boš pisala, tudi jaz ne bom, kao. Ja. Ja, hvala, da seš ti malo potrudil, kaj? Fak, če se jaz ne bi malo potrudil, ti še sem ne bi. Ej, ti si, sicer si nehala malo, ampak ti, v bistvu, ti fuj rada pišeš, ne, sem prebral. Ja. Pa v bistvu si, oziroma imaš blog. Joj, to ja. Nisem še zbrisla. Ampak je še rekel, mislim, je že kar nekaj cajtli ni bilo objav, ampak tako sem videl, kaj si ful... Kako je, Laurin svet domišljiv? Ne. Sem malo prebral. Bolj nekih misli pa... Umeš, to je bilo pa nazadnje, 2018 moj, 2018. Ja, 2018. Kaj si bila glih sveže zaljubljena? Kako veš? Ja, ki si povedala pa nekaj za... Nekaj si pa lahko se pomagala. Nekaj je bilo ful, mi so ful tako nekaj razmišljala. Pa tako, recimo, jaz sem bil ful slab v spisih, recimo, ne, spis sem bil ena. In jaz, ko berem nekoga, ki zna uporabljati besede, pa stavke, wow. Ja, drugače sem jaz to ful, ja, ker sem ful knjig prebrala. Ti neke besede, tako na ulič. A ti bil sem za en SMS? Pa pesmi sem jaz pisala, sem ful napisala pesmi. A si razpoznala v SMS, kaj sem mislil, sam ja ali pa ne? Po moje, ja, ker je bilo zanikanje pa potrditev, ne? Ali ne? Še vedno nisi. Okay, ne spomnim se ga. Čup. Ne, nima vize. Ma.
Čekaj, drugače sem jaz fulenih zgodb napisala, pa pesmi, pa knjigo tudi pišem. Aha, ok. Ja, pišem jo pa že ful časa, tako da ne vem, kdaj bo napisana. Zakaj si pa nehala te bloge pisati? Ali je to čisto časovno, ali je težko to spurati? Se je to gre velik delo napisati en pa, tako mislim. Ne, se imam mogoče cilj v prehrani, kaj bolj pisati, ker se bom vrgla s 101% v prehrano. A bo, se pravi, knjiga bo tudi to smešno? Ne. Knjiga je pa, da se bo smešno sliše, je pa moja zgodba. Ja. Tako. Psihološki triler. Ne, že to zgleda, da so že stara 70 let in so fulenih stvari dala čest, ampak nekaj pa sem, no. Nekaj mislim, gledam to, da si bila v modelingu, pa tem, pa še v tujini, po moje si kraj nekaj stvari zidla. Po moje je bolj pomembna, a pa te bom drugače vprašal, da ja, pa ne bom lahko jest, ampak kaj je pa se pravi una teza knjige oziroma kaj hočeš, da ljudi... Veš kako, ne? Pri 17-ih, 16-ih, 17-ih, jaz sem zbolela za motnje hranjenje. Bulimija pa purgativna anoreksija. In to je bilo lih, preden sem se začela ukvarjati z modelingom v bistvu. Ni bil modeling sploh povodno, ker marsikdo misli, da je bil, ampak ni bil. Ampak to glih tisto, ko smo se mogoče na začetku pogovarjali, da nisem znala mogoče sprejemati ljubezen, ker moje otroštvo bo ful lepo, nisem imela nobenega nasilja, vsi so me zelo dobro sprejeli in v družini in vrstniki, šola, prijatelji. Ampak očitno pač mi je vedno nekaj manjkalo, bila sem perfekcionistka, mogoče sem imela občutek, da nisem dovolj. In sem pač zapadla v ta krog, tako bom rekla, v nek svoj svet, ker sem mislila, da je to edin način, ko imam pa 100% kontrolo nad nečem. In mogoče sem tudi na tak način dobila pozornost svojih staršev, ker sem bila vsem ful pridna, tukaj sem bila pa problematična, ne. Ker sem pač imela nek problem. Ne vem, to tako mogoče gledam zdaj za nazaj, ker malo razumem bolj psihologija kot pa takrat. Se pravi, nisem nikoli imela težave s težo, tudi vedno sem bila ful suha. In ja, ful zanimivo, da sem en to naredila, ampak se pravim, lahko se vsakmu naredi. Povod so definitivno bile diete, ker itak, ko si majhna punčka, pa se pa začneš razvijati v žensko in začneš dobivati obline, tudi malo kilogrami zrastejo in takrat sem pač se očitno ustrašila in sem začela pač hujšati in to nedolžno hujšanje, zločevalno dieto se pač nekako razvilo v neko nevarnost oziroma v nek krog, ker nisem znala več bolj priti, ne. Naenkrat mi je bilo ful dober, da so mi si rekli, da sem ful suha, da so me opazili, da sem presuha in očitno sem dejansko padla pač v ta krog. Spomnim se, da prvi se je zgodili, ko sem se ful najedla doma, pač čist nedolžno, ne, veš ti sfilim, ko ful poješ preveč. Pa ješ, je še kul. Pa, ko poješ, pa ne 10-15 minut, pa si se toliko najedil, da pač sem bruhat. Mislim, tako, sem zbruhal bil seben, pač tako. In prav spomnim se, da bila sem sama doma, ful sem se preveč najedla in mene to vse začelo toliko noter boleti, da jaz pač nisem mogla. Jaz sem tako pač, jaz bom umrla, men bo eksplodiral. In takrat sem pač neka pisma, Laura, pač mogla boš to ven zbruhat, ampak je bil pa... V bistvu en keč, da mene je bilo ful strah bruhati včasih. Pa če sem, nisem upala sploh bruhati, ne. In to je zelo tako, ne. Pač mogla sem to ven zbruhati, bilo me je strah, ampak na koncu sem. In dejansko po tistmu eno bruhanju
So se zdaj ful smešno sliši, ampak sem jaz pač padla v notor v to in to je isto, kada bi se pač pikala, ne vem, s heroinom in sem notor in v takrat sem jaz pač bila po domač povedan zasvojena z bulimijo. Ja, ful nisem v bistvu znala živeti brez tega. Ful je začel ta motnja, bom kar rekla bolezeno. Odvisnost kontrolirati moje življenje. Tako, na začetku si še carica, ker lahko vse poješ, pa se ti nikamor ne pozna, ne? Sam pa v bistvu pride vedno za motnje hranjenje, potegne kup enih psiholoških težav, kot so depresija, anksioznost, panični napadi. In jaz sem imela zelo težko leto 2017. Sem imela zelo, zelo težko depresijo, ki je v bistvu bila posledica motenj hranjenja. In mi je bilo ful težko, ker sem v bistvu takrat delala samo modeling. Ful sem hotla iti, kako sem na začetku rekla, ful sem hotla iti v stran, ker sem vedela, da pač to ni ok za mene, ker to je ful bo kontradiktorno. Jaz sem v bistvu imela motnje hranjenja, delala sem pa nekje, kjer je v bistvu samo skoraj da najbolj pomembna fizična podoba. Ne? In to je bilo tako, fak, sem nekje, ki mi govorijo, ja, lepa si, ti si srečna, ti ful imaš težav, Laura, te gre vse tako fajn v lajfu. Po drugi strani za štirimi stenami pa pač ljudje sploh niso vedeli, koliko sem jaz bila, koliko sem strpela, kjere bolečine sem ne, preživljala, dajala skozi, ne vem, po moje si spokno meni predstavljal, kdo sem bila jaz v resnici, ko nisem bila ne, pred očem drugim in takrat sem ful hotla nehat, ampak ja, v bistvu sem za takrat ful odmaknila no, za ene pol leta, ker sem bila res ful slaba. Tudi depresija je bila tako močna, da ja, zdaj bom to prvič javno povedala, ampak ja, sem že napisala poslovilno pismo, no, tako da sem bila tako ful low. In pa sem dejansko, kaj me je takrat v bistvu vrnilo, tako bom rekla, no, ko sem jaz prebrala to poslovilno pismo, ko sem ga napisala mamici patijo, sem rekla pač, fak, ne, ti pač ti rabiš res pomoč. Pač ti se moraš spraviti sebe. Ker s tem, ko sebe uničuješ, boš pač uničila svojo družino. In takrat sem se pol začela nekako pobirati. Takrat sem pol tudi tega mojega bivšega fanta spoznala in sem si rekla, da če hočem imeti nek odnos zdrav z nekom, ki ga imam rada, bom pač mogla sebe zrihtati. Ker drugač bom pač zgubila vse, ne. In nekoga, ki ga imam rada in sebe in svojo družino in vse. In zato tudi dan danes to poudarjam, da je v bistvu self-love na prvem mestu. Ker če ti sebe nimaš pošlihtanga, ne moraš imeti nobenega odnosa pošlihtanga. In ja, takrat sem pa ful začela delati na sebi. Vse to se zasliš ful lahko, pa tako, jej, self-love, ampak to je tako 24-7 delo. Ful težko. In ko sem v bistvu pol že tretjo terapeutko, zamenjala, ker pač predje terapeutke, ko sem imela v bistvu, sem imela bolj zaradi staršev, nisem se lih po moje še deep down v sebi želela pozdraviti, ampak polka sem pa rekla tako, pa zdaj pa konc, zdaj pa moram spraviti k sebi, sem pa dejansko imela terapeutko, ki je dala isto pač življenjsko pot, no, imela tudi te težave in me je ful razumela in ja, takrat sem pa še rekla, da grem all in in da se, meni je rekla, lej, bod pripravljena, da se ozdravlja, ne vem, 5 let, 10 let, sem rekla pač, jaz se bom zdravila, dokler se bom pač lahko, ne. In takrat sem pač pol res delala na sebi. Ampak to je tako,
ko se zbudiš, pa ko zaspiš, ne je prva misel hrana. Oziroma, ko se zbudiš, si tako, ok, danes mi bo ratal, in pol pač, če ne rata, si tako, fuck, jutro mi bo zihar ratal, in pol je to tako, never ending story. In takrat je meni rekla ta terapeutka, Ana, res mi je takrat ful pomagala, je rekla, a veš, da je motnja hranjenja najtežja odvisnost od vseh, ki jih obstaja. Ni odvisnost od, nočem za nobenega užal, se odvisnost od alkohola pa drug je res pač, ne, respekt vsem, ki so dali to čez, ampak je teže od hrane, ker pač ti imaš hrano 24/7 pred sabo. A veš, se ti, ko si doma, pa si odvisnik od alkohola, ne bo nekdo dal za zajtrk gor vino pa rekel, no, zdaj bomo pa pil, ne. Ker si pa ti dejansko odvisnik od oziroma pač, ko imaš motnje hranjenja, ali je to anoreksija ali bulimija, pač sploh bulimija, ko imaš te napade lakote, recimo. Ja, pa si tam pri kosilu, pa si fulačen, pa ful poješ in si tako, fuck, jaz moram še nekaj, pač in je tako never ending story in si moraš cel dan razmišljati o tem, kako boš preživel brez, da se ne boš prenajedil pa bruha, ne. Pa se pa itak še ekstra bolj, ja skozi si vsredotočen na to, ne, sam to razmišljaš. To je... Pa smo pa v tem vrtincu. Ne, to je, zdaj če tako povzamem, ful, ne vem. Iskreno sem imela ene take momente, ko sem tako za nazaj pogledala in sploh ne vem, kako sem preživela. Pa to so bili, ko je bilo obdobje anoreksije, ne, ko sem imela to malo mešano, purgativne anoreksije, ko pa nič ne ješ in še takrat, ko kaj poješ, pa zbruhaš. Jaz se spomnim, da jaz mislim, zelo mislim, jaz sem načela. Pač jaz... Jaz jo nisem nič jedla, ne, sem bila na šutingu, pa meni bilo čisto, da se ni nič jedla, ne. Ne vem, sem začel prišla domov, sem pojedla vse in dala vse ven iz sebe in pač živela naprej, ne. In jaz pa ne vem, kako sem iskreno zdaj, ko za nazaj pomislim, koliko enega stresa je bilo to za moje telo, res. Se je, ful je... Velike smrti, no, tudi pri bulimiji gre za odpoved srca, ne, zaradi tega, ker je srce preveč obremenjeno zaradi bruhanja. In jaz vem, da sem takrat imela kar probleme, no, sem dobila to srčno aritmijo, ampak smo si vsi malo zatiskali oči, ne. Ja, so kaj pa zdaj Laura dobila srčno aritmijo, kao, ja, stres, a veš, preveč dela, ja, ne, pač od tega, ne. Si takrat živela sama ali si bila še, ja, smeli sem, ljudi okoli sebe? Mislim, jaz sem takrat lih šla, to bil v tretjem letniku, pardon, v drugem letniku gimnazije sem je to začel kazati. Ja, jaz sem jaz doma živela, ampak meni se je najbolj poslabšal, ko sem šla jaz v Ljubljano študirati, ko ni bilo več nadzora staršev. In jaz sem vsak teden prišla bolj suha domov, ne. In meni mami, ja, Laura, vse kul, ja, se sfoldira na vse, vse kul, vse imam pod kontrolo. Pa ko sem za vikend prišla domov, sem še lahko skrila, ko sem jaz prišla za kak teden domov, pa nisem mogla več skrita, ne. Pa sta pa videla, kaj se z mano dogaja, ne. Ampak bom tako rekla, ti si takrat čist drug človek. Jaz sem fula gala. Sem pa zanikaš se vse. Veš, kak manipulator si ti. Mm, sam sebe verjameš. Sigurno. In ti to zelo dobro skriješ. Jaz sem to tako dober. Jaz sem to tako potiho naredila, da bi človek pred vrati stal, pa me ne bi slišal. Ker ti to se zverziraš, ne, realno. Veš, in se skrivaš in jo, ne, res, to je... pa pol kradeš hrano, v smislu, da, ne vem, smo imeli doma neke piškote in to pojesti in pol hitro iti kupiti in jo, pa ful enga narja. Jaz, ko so z mami računale, to je šlo, zdaj na pamet, govorim, ampak 10 jurjev zihar. Za... Se pravi za ekstra hrano? Za to, ko sem pojedla pa zbruhala. Jo, ja.
se lahko spraviš nazaj, se pravi, takrat, ko si, ne vem, teden pred tem, ko si spisala pismo, pa si v kašemu, se pravi, v kašemu stanju, kaj ti je šlo takrat po glavi, ker ponovat, ko si v takmu slabemu stanju, ti gre skoraj konstantno, po moje, samo ene par misli po glavi. In kaj je bilo takrat? Veš kaj, jaz bom tako rekla, depresija je kar težka stvar. Tako, najbolj mi je smešno, kad nekdo reče, joj, sem tako depresivan. Nisi. Depresija ni žalostna. Jaz sem takrat tudi več dni nisem šla iz sobe. Enostavno, mogoče zdaj celo ne znam razložiti te občutke, ampak občutek imaš, da si pač, da toneš, da moja prva misel je bila, itak me noben ne mara, noben me ne bo pogrešil, itak nima smisla v ničemer, pač jaz hočem sam zaspati. Res, pač, to si tako dejansko, ful je to zdaj zastrašujoče reči, ampak dejansko, ko pomisliš, da bi pač se naredil samomor, si zelo pripravljen to narediti. Ker je bolečina tako močna, da že zjutri, ko se zbudiš, se ti ne da sploh. Bi sam spal. In ja, jaz sem ful razmišljala o tem. Ful. Ampak mogoče ne da je bil problem, ampak hvala Bogu pri meni je bilo to, da si mogoče nisem upala. Iskala sem najlažji način, kako bi jaz to naredila, ampak ne vem, še vse en pismo sem bila tako, joj, kaj pa če ne bi to, kaj pa če ne bi to. Ampak ja, se mi zdi, da takrat, ko sem napisala pismo, sem bila res tako najbolj. Ker sem pa mislila drugo dan, mislim. Ne. Ampak je bil pa pri meni trigger to, da sem ga šla prebrati. Se pravi, v bistvu, ti smo v momentu, ko si ti takrat rabila nekoga, da te bo razumel, ja. Nisi imela in pa, ko si prebrala to, kar si ti napisala, si v bistvu razumela. Ja. Se pravi, overall, če potegnem nek silver lining oziroma neki pozitivnega, vsak človek rab nekoga, ki se mu zaupa, pa ki v bistvu razume. To, ko sem ti po moje, ko sem se mi zdaj spoznala, rekel, da v bistvu ful ni pomemben, oziroma spoh pri moških, mi išemo skozi rešitve, pa uno, da je ti tako to odnareta, ne? Ampak, daskaj te v bistvu samo uno, a hočeš, da te nekdo sam posluša? Ja. Yeah. A hočeš rešitev, ne? In je to ful pomemben, da imaš nekoga, ki ti da opcijo, ja, eno ali drugo, pa ki te ne džaže, ne? Se pravi, si ti takrat sploh imela koga? Ne, jaz sem si takrat vzi smo momentu sam želela, da bi mi nekdo rekel, jo, Laura, štekam te. In ma se mi zdi, da tudi, dobro, vse se že malo odpira, ampak ful se še premalo govori o motnjah hranjenja dan danes. Pa školiko je tega? Vsaka druga punca ima to. Tretja. Tudi moški. Bulimija je vedno več med moškimi. In jaz se spomnim takrat, da sem se v bistvu, meni je ful pomagala. Sej to, a veš, če imaš ti težave, dej piši dnevnik, ker ful pomaga, da daš to vani sebe. In jaz sem si takrat itak pisala dnevnik, pa vodila, veš, kdaj sem bruhala, kdaj nisem bruhala, in da sem imela evidenco, kaj, koliko sem začela delati na sebi, pa ne, kaj me je privedlo do tega, kaj me ni, kje sem se ful počutila fajn. Recimo, razni sprehodi v naravi, zato sem jaz pol tudi začela veliko ribe hoditi, ali pa treningi, ampak treningi v mejah normalne, a ne, ker za anoreksične tudi značilno, da je pa pretirava srednjeg, je pa tudi minus, ne. Ali pa petje me takrat tudi ful, take stvari, no, so me ful reševale pred tem, da sem odmisla. Ja, in pač jaz sem si takrat rekla,
da, ker se bom, mislim, rekla tako, sem si prav napisala v dnevnik in sem si prisegla sama sebi, da, ker se bom pač pozdravila, da želim pomagati drugim in zato sem potem tudi šla prehrano študirati. Ker sem neko povezavo s tem našla, ker po mojem, če ne bi imela iz teh težav, ne bi jo sploh. Ker sem industrijsko oblikovanje najprej študirala, pa sem bolj pustila, ker se nisem najela v tem. Dejansko sem šla na prehrano študirati zaradi sebe, da tudi jaz bolj razumem, ne? Itak sem prej že ful v prehrani, še to, ko si bolan, to si psihopat glede prehrane, to so vsi članki v prehrani, jaz sem vse to brala, ampak tako, šla sem tudi študirati, zato da se sama malo naučim, ne? Ampak prvo se ja tudi drugim pomagam, ker je ful tega. To sem slišal tudi v Ameriki, nenormalen porast teh vseh. Mislim, Amerika že tako znala. Tudi porast. In jaz ful hiter opazim, da imam probleme s tem. Itak, valjda. Ja. Ko mi je sigurno ne. Mi je, jaz imam ful težav. Ne, da jaz ne bi to opazil. Ne, valjda, da ne bi. Veš kaj, fora je, da ono, kar študiraš, pa ono, kar te zanima, ja, boš pa pač opazil, ne? Zdaj neki, kar nimaš okrog svojega kroga, ne? Pa či tak misliš, da noben ima. Tako, kar rečemo, če ti ne kradaš, boš pohon stvari pustil tako. Tako, če jaz vidim v fitnessu, tam pustim ono stvari, grem pod tuš. Pa tako, fuck, stari, no tega, sem imel tam, ne vem, Jurija notera, pa ono, sem imel uro, sem imel telefon, sem imel ti, sem imel tretje, tako pustim odprt tam, tako, kdaj še celo gor na, kva je to, na unih, zasedeti. Ne, tako, pisti debil, tako. Ja, ful upadiš. Zdaj sem imel tako laptopa, vse sem noter, prta v marco. Tako, tako si bolj flegma, tako. In pa da tako grem, pa sej pa itak on tuš, kaj. Jaz ravam glih za to nižno telo, 54 kilsko, jaz to umijem tudi cak, cak, bomba, majt, gremo ven. A se lahko imam na črne stvari, se vrnem. V bistvu, kar, mislim, problem rata, da se v bistvu ful zapreš tudi vase, ne, pri vseh teh momentih, ne, ko se njih prašaš, če imaš enega okol, ne, v bistvu takrat ti poskrbiš, da nimaš nobenega okol, ne, kar rata zelo črno. Jaz sem za ful se začela odmikati. In je zelo random, ne, a lah preplavaš ven ali ne, ne, ker tako, ko se zjutri zbudiš, ker itak smo zjutri vsi malo bolj anksiozni že v štartu, ker dan se bo začel, mogoče imaš stvari za del, stvari imaš za narediti skratka. In zvečer. In preživeti dan. Pa pa pus, pa pa dodajmo mi še vse, kar si zrao rekla, se pravi, anoreksija, to pa pa, to pa vse, kar res orank na... In pa se lahko prašaš, kaj bi jaz še ta dan spoh probil, če je sfurat. Ja, pa vsi, tako je, no, se jaz, ko sem prej rekla, da si drug človek, itak se če zapreš vase, jaz sem začela tudi druženje s prijateljcami, kenzo, sploh, če se šel na kosilo, ni šans, da grem na kosilo, kako bom zdaj šla na kosilo, zdaj bom mogla jaz pred njimi sedela, da sem kao pojedla, kako da, kje bom zdaj to zbruhala, fakt zdaj bom pa še potem la, ne, ne grem na kosilo, ej, ne moram, ni me, a veš. In tudi doma, valjda se začneš odmikati od staršev, ker pač starši ti itak želijo pomagati, ampak ne znajo, ne. Kako boš ti pomagal nekomu, če nisi imel nikoli izkušnje s tem, ker če ti siliš vame, to mami, ki mi enkrat rekla, ja, veš, sem te videla z ruzakom, da si šla, točno sem vedela, da greš v trgovino, kao. Pa si pa šla, ko si prišla nazaj, si šla nekaj v sobo, pa sem prav hotla priti v sobo, pa te ustaviti. Saka, mami, bog ne daj, da bi to naredila. Predstavlji si, da prideš pred nekoga, ki se želi pikant s heroinom, pa da mu vzameš iglo. Kaj bo naredil? Ubijete. In jaz sem tako, da prideš ti v momentu, ker se ti začneš nažirati, ne? Imaš ti v svojem svetu. Takrat si ti... Fokus. Noč obstaja okrog tebe. To... In da prije nekdo jim jo zame to hrano, ali pa ne vem, da se že najema in se mora mit sprazant, ne, lepš povedan, pa da mi to prepreči. To... Jaz v tistem momentu si tako zelo pripravljeno vse narediti. Si lahko tudi nasilen, no, da prideš do tiska svojega.
Nekaj, da te v kot porine, nekaj, da spadaš v kot. To je v tistem momentu sam pustiti človeka, da naredi svoje. In pač, ker ti si itak psihološko to k nekem svojem svetu, da tudi, če mi bi nekdo rekel, da imam problem, je tako, brigi se zase. A pa lahko, recimo, če bi zdaj, če veš, da je zdaj podobna, mislim, oseba je trenutno, mislim, ne samo ena, v isti situaciji, ki si bila ti, ne. Ja. A lahko sploh kaj, kaj sploh lahko od tega odvrne? Ker po moje besede, to je nič kako... Pogovor. Kako, ampak pogovor takrat, ko je oseba prisotna. To pomeni, da, zdaj tako, ful imaš ta, to je cikl. Ne vem. Jaz sem zdaj, ok, recimo, je kosilo in se odločim, da bom pa si naredila eno zdravo kosilo, da ne bom imela slabe vesti, a ne, in da se bom zdaj probala držati, pa da bom po kosilu zadovoljna s tem, kar sem pojedla in bom lepo mirno odšla od mize stran kot normalen človek. In se ne bom nažrla in ne bom brukala in bo vse ok. In bom to hrano lepo prebavila in postila v sebi. To je opcija 20%, recimo, ne? Se zgodi, da to greš lepo čez dan tako, ampak mala opcija. Sploh, če si ful v tem. Lahko pa se naredi, da jaz pojem pač to kosilo in valjda, ker je to nizko kalorično, bom je še lačna. Ampak jaz bom pa tako... Ok, sam malo bom še pojedla. In bom še malo pojedla, zdaj sem pa že vse zastrala, zdaj sem pa že pojedla kruh, fertik, zdaj sem moram pa do konca nažareta, ne? In to je zdaj ta cikl, ki pa jaz sem tako, ojoj, zdaj pa konc, zdaj pa začem nažirati. Takrat jaz spadem v eno stanje, ki jaz nisem več prisotna. In takrat jaz ne bom nikogar poslušala, takrat niti nočem, da je kdorkoli v istem prostoru, ko sem jaz, ker mi je postane neprijetno, ker imam občutek, zdaj, če bomo mi jedli, bom jaz imel občutek, ok, ona dva me gledata, ona dva, zdaj bo ta videla, da preveč pojem, jaz sem moram nekaj zaglumiti, zdaj bom še ta malo vzela, a veš, in potem baš stojenih mislim, zdaj moraš to zdaj ti prekri, da ti ful poješ, ker ti ne poješ tok malo, kot normalen človek, a ne ti poješ kot ena družina, recimo, če se nažiraš. In zdaj tukaj, v tem ciklu je boljš, da ti tega človeka postiš pri miru. Tu se ne neš pogovarjati, ker to je tako. In potem pač pride do nekega momenta čiščenja, ne, ko spraviš to hrano iz sebe, takrat je še dokaj ok, pa pa pol pa pride občutek največje krivde, a ne? Potem, ko se ti zbruhaš, je pa konc, pa pa pride on the lowest moment, pač, pa si tako, kaj sem spet naredila, jaz propadam, pač nisem nič boljš, nič ne napredujem, kako si neumna, kako si nič vredna in pa pride una depresija in pa si tako, in pa lahko, da se ta pač depresija oziroma pač un res jaden feeling, ki se v bistvu samo kritičnost, ne, lahko vleče čez celo popodne, cel dan, ali pa mine v eni uri, če imaš, sploh, če imaš kaj pol, ne vem, da se moraš k sebi spraviti in to pač more to obdobje, ki imaš res ta sama refleksija oziroma, ki si tako the lowest point, ko si ful žalosten in v bistvu razočaran nad sabo, ko to mine, pa si spet ok. In v tismo, ko si ti kao ok, ko si prisoten, takrat je človek zmožen karkoli na sebi narediti, ko je prisoten. A misliš, aj boljš, da to nek terapeut prevzame? Ja. Ni to dobro, da doma ne bojo mogli. Ne doma bojo rekel, da se bo vse v redu varianta. Ja. To pa... Je pa kje, utrudiš se, moja dost starša sta bila že čisti. Se ne veš, se ni šansi, da bo nekaj. Ma kje, že jaz, recimo, ko se spomnim sebe, jaz sem tako, po eni strani bi se samo bila, pa bila tako, ej, mej se rada. Pač, vse bo ok, super si taka, ka si, pač res, bi si dala toliko ene nežnosti, topline pa ljubezni, po drugi strani bi se pa sam sfockala. Pa tako, daj nehi, pač, a veš. In
zelo je naporno biti s takim človekom, sploh če veš za njegove težave. Se, če ne veš, ni, ne, če je prekrito, ampak če pa veš, pa... Je mood swingi, so, ne? Tako kot si zdaj opisali. Ful. Se pravi, ja. Ti imaš fokus, to je zdaj uno, pusti me na mir, ja. Pol je after. In to recimo pri nama s partnerem je bilo ful težava v tem, po moje, če greš s tako osebo vezo, veš, on je mislil, da je da pač v njemu kaj narobe, pač prvo, ne vem, pol leta, leto, da on kaj dela narobe, oziroma, da je težava v najnem odnosu, težava je bila v men, jaz sem imela probleme sama s sabo in jaz sem imela slabe volje mogoče zaradi sebe, ne zaradi njega. Veš, in človek, recimo, ali pa tudi pri prijateljih, pač vse ne moš ti razumeti tega, če ne veš, zakaj človek slabe volje, a ne? Veš, jaz bom prišel v prostor, da bom cela, oh. Ampak vidva nisem nič kriva, jaz imam težave, a ne? Zato tudi jaz vedno rečem, če nekdo ne srame do mene, je težava v njemu, vedno skoraj. Razen, če sem jaz kaj tep slabe naredila, ampak če jaz vem, da jaz tep nisem nekaj slabe naredila, ima on težave, pa on bugi, pač on rabi pomoč, a ne? Pa mogoče na tak način išče neki shod. In ja, je ful je težko biti odnosil s takim človekom. Kaj te bo pripeljalo do tega, da si pol to, se pravi, da si takrat fantu zaupala? Zato, ker sem, prav spomnil se, da sem se pogovarjala z mami, da če ne bom tega naredila, ko bom pač zgubila, ne. Kaj je v tistem momentu, je bil on tisti, ko ne vem, ko sem ga imela stokrat raj k sebe, ko sem njemu videla nek escape, oziroma z njim sem se imela ful lepo in sem rekla pismo, da pa še to zgubiš, pa pa itak nimaš nič več, ne. In sem rekla, da dejansko je bil on v meni globoko povod, da sem se jaz k sebi spravila. Ko sem hotla imeti z nekom nek lep odnos, ne, da pač pismo, da normalno pojem z njim kosilo, da se ne obremenjujem, da nimam nekih problemov v odnosu, pa tudi prijateljskih, pa družinskih, pa tako. Ampak v prvi vrsti pa tudi, ko sem jaz doživela ene momente, ko sem mislila, da me bo ruknilo, no, po domač pojem, sem tako fakt, ne. Moraš se k sebi spraviti. Spravo, s tem v partnerju sta šla na razen. Kako je bilo pol to težko, glede na, da je on predstavljal neko uno svetlo točko, neko, ne vem, ko naj rečem, neko luč takrat v tvojemu življenju, ko je bilo pol, ko je ta na razen, je bilo že toliko časa mem, da je bilo že pač, ok, pozabljeno že to, ali mislim, to najbolj nikoli ne bo, yeah. Ampak, kakšni so pol bili občutki, ne vem, kaj sta, kaj zgubiš nekoga tazga, tudi najbrž njih lahko. Ja, ne, ni, sej, pač, sem, tako bom rekla, mogoče sva rašla ne lih skupi, ampak vsako svojo smer, pa tudi jaz sem bila mogoče na začetku malo druga oseba, ko sem šla z njim v vezo, ko pa pol na koncu, ker sem res naredila ful na seb in mogoče, kaj pa vem, na začetku so mi bile določene stvari čist ok, ker se mogoče nisem jaz toliko cenila, pa sem bila toliko, ne vem, mi je bilo, določene stvari so mi bile čist dost, ne vem, pa kaj začneš delati na seb, pa malo pričakuješ drugačne stvari, malo pričakuješ več, oziroma, da se odnos mogoče malo bolj razvija hitreje, kot pa v vseh teh letih, pa pač. Zrasla si. Ja, ful sem zrasla in mogoče mi tudi, mislim, obema pol ni več, tako bom rekla, lej, za odnos je itak kriva oziroma potrebna oba. Ni kriv on, da so še narazen, nisem kriva jaz, ampak so kriva oba in pač, veš, bolj pač ne funkcionira več. Ampak ja, bom pa itak valjda, sej, se smo vsi sami ljudje, bom itak vedno hvaležna,
da mogoče je prišel takrat v moje življenje, ker se mi zdi, da ne vem, kje bi bila danes, če njega ne bi bilo takrat. Mogoče res ne vem. Ampak vse v prvi vrsti je pa res, da sem se pozdravila sama in da sem pač sama fundirala na sebi. Samo pa hvaležna, da takrat ni neki ful drezova mene. Pa je to, ko pač, recimo doma so ful, ne, zato sem se začela pa ful odmikati, ne. Sebe se vedela, da takrat ti nočeš nobenih. No, kar niso mi dali domov. Tle li igra ta problem, da če hočeš nekomu pomagati, je problem, da je zelo zelo težko je pomagati. Ma ja, mislim, on se sploh ni... Ne, to je splošno. Ni se niti vtikoval, niti spraševal. Ne, sam če veš za problem nekoga. Tako bi si ti rekla, če vidiš da eno punco ali pa fanta, ki ima isti problem, nekako sploh pristopil do take osebe, da ne bo samo, da ti mene posnamerna, ti me teži. Ja. Kaj tako smo še mlajši, tako imamo skozi pozicijo, da mi vse vemo. Mislim, tako ta nek, kaj boš ti meni govoril. Ma ja. Ja, ne pride kle moment do tega, da mora bi se tudi vsak par sebi spoznati in ti vse, kar lahko, se pravi, če veš za nekoga, ki ima neke težave, vse, kar lahko je, ponudaš roko, pol, če on ne sprejme... Sam problem je, da ne boš sprejel roke, ne? Kar mislim, ja, sem to pol pa... načeloma, jaz takrat mislim, da čisto odvisen v kakšnem momentu si, če veš, da rabaš pomoč, pa bo en... pršu, sploh se mi zdi, da če je en, ki ga ne poznaš, ne. Se mi zdi, da teži sprejmaš od ljudi, ki jih poznaš, se pravi od ful bližnjih, kakor pa če spoznaš enega, kaj je sem čizuni, pa ti reče, lej, ne, ful si v redu, če rabaš, kaj tle sem za te. Preboš. Ja, pa da ne boš. To je res, ja. Ker, mora biti tretja oseba. Ker unka te ima rad, bo hotel na vsak način, ker tvoja bolečino se povzeti, ampak to pa ne deluje. To ne gre. Pa preveč je involved, ne? Preveč je čustven in starši, jo. Bi se naredil, vse pa je, to pa je negativen efekt. V bistvu, oni bi vzeli tvojo bolezen za vase, tako je. Sam, ja. Negativen efekt. Ti rabiš pa v bistvu... Vse zato pa terapeut. Tuk se mi zdi, da je dan danes še tabu tema, da imaš terapeuta, a vse v redu, a si zavojnik, ja ne, no, pač terapeut je, ima vsak bi rabil terapeuta. Terapeut je... Tako, kaj gre vsako fitness, tako, kaj gre vsako fitness, ja, da bi na biceps. Ja? On te posluša, predstavlja si... Jaz sem črta, kaj da me posluša, ima da posluša. Ja ne, eno uro govoriš o svojih težavah, problemih in ti da neko... Pa črt me 4 ure posluša, pa še za stonje. Ki smo pa zati kar dober prijatelj, da takole, kam pa misliš, da on da pol te tvoje probleme? Jaz hodam pa k terapeutu. Ja. Pa da vreja, vidimo. Ne, jaz se čist strinjam, pa zelo podpiram terapeuta. Edin, kar vidim, da je ful problem, da ga je ful težko najdeti. Ker je veliko... Dobrega. Ja, se to. Sam. Doskrat je to, da kar vidim malo, folk ti bo malo težji svetoval nekoga, kdaj nočeš povedati, da hodeš, ali pa tudi nočeš povedati, komu hodeš, nekomu bližnjemu. Vse pri sebi, da malo nočem med te povezave mogoče. Pa, malo se bojim te povezave. Ja. Vse je to nek space, malo drugače. No. Ampak sam to, ker je ful ta tabu tema, in, ampak vidim, da bi bila pa ful primerna, pa ful... Mislim, če imaš težave, valjda. Ful boš. Samo veš, kdo pa nima te težav, ne? Veš, mogoče daj dober malo. Čeprav, ja. Ok, pa mislim ta, da je problem v temu, da folk nima težav, ali da se ne zaupajo, da se ne upajo zaupati prijateljom bližnjim? Ker se mi zdi, da... Meni se zdi, terapeut je kar nek zelo dober prijatelj, ki mu ti upaš zaupati. Se pravi, če imaš ti osebo, ki mu res lahko vse zaupaš, pa ki ve vse o tebi, pač to je za me nek dober prijatelj. In se mi zdi, da je v nas je težava, da se mi ne zaupamo in da rabimo nekoga, ki te ne pozna, ki nima tvojih krogov, se pravi, da se ti ne bojiš, da bo to ušlo nekam drgem. In je po moje, da je to večja težava, kukor pa... To, mislim, se pravi, je večja težava to, da se mi ne upamo zaupati prijateljom, kukor da je težava, mislim, se bojimo tega, kar bi se zaupali, no. In
Ne vem, saj par meni, jaz mislim, da je to. In če imaš pa ti, če si pa pač tak človek, da se zaupaš, ne vem, jaz pri sebi, jaz ne vidim, kaj bi mi terapevt pri kjerikoli težavi, ki sem jo imel, pomagal v življenju, če grem jaz lahko do ene prijateljice, do enega prijatelja, mu pač to povem. Moraš pa v bistvu ti tudi biti tako močen, da veš, komu lahko kaj zaupaš, komu ne, kakšna je ta oseba. Se pravi, moraš imeti nek mogoče malo širši krog ljudi, oziroma ali pa poznati take ljudi okrog Hvala Bogu, da sebe. imaš še take prijatelje, no, da se lahko veš. Pa ker si v taki temi, je to zelo. Problem je, da če boš ti, kaj pride kdaj do problema, kad ti nekomu rečeš, ne, recimo, da bom jaz rekel, recimo, da je moj največji strah, da se bojim pajkov, recimo, ta je čisto neka banalna. Meni en lahko reče, Jaz bi se pa pustil kaj, dol strine. ne, pa kaj, ko se bojiš pajkov, ne, nehaš se bojiti pajkov in to je to. Pač tako, v bistvu ti hoče umiliti zadevo, ne, ti pa tega ne rabiš, ti ne Ali pa bi rabiš, vzrok je nekje drugje. seveda. Ti moraš iti nazaj v otroštvo. Ti rabiš malo sprejemanje, malo vprašanja. Ti ne rabiš to, kar reče, se bo vse v redu. Mislim, Škaj, v bistvu je dober terapevt ta, ki tebe pripelje samega do rešitve preko pogovora. Vse terapevt ne dela nekih čudežev, se on tebe zdaj tam ne čara, da bo zdaj ti pa kar, da sem pa zdrav. Ti dejansko preko pogovora, pa preko vsaj pri meni je bilo tako, no, ker ti motnje hranjenja ne moreš se pozdraviti s prijatelji, ni šanse. Itak pozdraviš se sam. Mislim, prijatelj bi ti rekel, ja, pač nehi to jesti, recimo, ne? Pač to bi bil na svet, ne? In S ti je, sama je bila sploh wow. težava v... Ohrani, ne. No, sej v tem Seveda, da ne. govorim. Ne, se motnje hranjenja so psihološka. No, sej. Se zato pa ti moraš se vrniti nazaj v otroštvo, v čem je bil problem. Če je bil v čem problem, ker doskrat se je mogoče bilo kako nasilje ali pa, lej, tebe lahko v tretjemu razredu sošolka užalila in ti je to pustil za celo življenje posledice. Nisi se možeš vrniti nazaj in te sošolke oprostiti. In delati na tem, in iti naprej, in to je ful en proces. Ampak, se pravi, no, terapevt te pripelje do tega, da ti začneš, da prepoznaš problem in začneš sam delati na sebi, ker ti se pozdraviš sam, se tebi noben ne pomaga. Prvo kot prvo, ti moraš najprej itak 50% še, ajde, 50% si pozdravljen takrat, ko ti najprej spoznaš problem in si priznaš, da imaš problem. Pa, ko se ti priznaš, pol moraš iti poiskati pomoč in pol, ko imaš tisto pomoč, pol se začne pa delo, a ne? Pol tistih ostalih 50, recimo, procentov, ker pa res garanje. Ampak delo na sebi, treba biti pa en tak most, no? Veš, ki ti da neke smernice, ti pa pol moraš sam to spoznati s pogovorom, z raznimi vajami. Ker jaz sem šele takrat, ko sem se mi pogovarjale z mojo terapevtko, spoznala, da sem v bistvu jaz imela določene zamere do svojih staršev. Ravno zaradi tega, ker sem imela občutek, da imajo brata rajši kot mene. V bistvu sploh ni bilo, veš, sploh ni bilo resno, da sta ona dva imela raj brata, ker sta meni dajala več, a ne. Ampak kako naj jaz to vem? Kako naj izvem, da mi nista dajala pravega jezika ljubezni oziroma, veš. In pol se mi zdi, da če sta predvsem, veš, pa imaš pa neke vaje, ko moraš, ne vem, napiši pismo mamici ali patju, da se opravičeš in pol, ne vem, pač pogovor in prideš čez te pogovore do neke točke, ko začneš malo drugače razmišljati. In jaz se prav spomnim, ko sem rekla tako te moje terapevtke, jaz se ne bom nikoli pozdravljala, no ja, boš se, kako, kaj bom, kar nehala. Je rekla, ja, Laura, eno jutro se boš zbudila in boš tako, jaz tega ne bom več delala. Ne bom in ne boš. Sladko, ja, itak, ja, v lajfu. In je bilo res tako. Pač, ne vem, eno jutro se zbudila in sladko, hell no, pač ne, ne bom več. Jaz sem zdrava, jaz sem kul. Ampak itak je bilo prej fulenih procesov, ne. Ne vem, en teden mi je ratal, da nisem, pol en mesec ratal, da nisem, pol 2 meseca nisem, pa je spet bil en dan, veš. Ampak, ne, je bilo pa pol en dan, ko sem tako, ne, to je to.
čutiš, da si drugačen, da drugače razmišljaš, da drugače sprejmaš. In jaz sem si prav takrat rekla, da bom začela živeti takrat, ko se bom pozdravila, ker sem bila 10 let mrtva, tako da se pa nekako začneš na novo. Ja. In life je good. Mislim, velik si naredila, to je bila kar, zelo kar orang pot. Ja, ampak a veš, da sem kar hvaležna za to, ker sem čist drug človek danes. Zato recimo, a veš, kaj včasih govorim, da mi ni mogoče fizična podoba pomembna, da mi je bolj pomembno, kaj imaš vse, pa kaj si da očes, pa kako zgodbo imaš za sabo, pa da se imaš rad, pa da se spoštuješ. Pa tako je, kak si kliše iz, kaj to vsak reče. Ampak jaz ravno zaradi tega, ker pismo, ker vem, kako živiš, ko se nimaš rad, pa vem zdaj, kako živim, ko se imam rada. Pač to je čist drugačno življenje. Jaz vem, da recimo zdaj, ko se res spoštujem, pa se imam rada, mi pač v življenju gre vse tako, kot sem si zamislila in imam ful lepe odnose z družino, ful lepe odnose s prijatelji, odlične odnose s strankami, pač ne vem, tako posočutim ful ljubezni, ker imam tudi vse ful ljubezni, ki jo lahko dajem. In tudi na poslovnih področjih posod mi gre ful super, prej pa kar nikjer. Prej pa, ker vsi sem še na živce, ker vse mi je bilo težko, ker vse se ti lomi in zdaj pač razumem, kaj je fora, ne. In res pač začne se vse pri tep, ne. Koliko se ti spremaš, koliko se moš rad. Jaz sem takrat, če si rekla, če si samo, da si šla na eno kosilo s prijateljcami, kakšno vse misli si ti prej imela, kakšen niz je bil cel. Črt. Kakšen načrt je bil. Ja. Eno osebo ima pa samo gremo nekaj jesti, pa si imela pa tak načrt. Valda, da ti pač ne gre. Ja, prav na živce sem išle. Ne bdejo okoli po svetu. Ja, prav jezna sem bila, če so naročile kako sladico. Ja, ampak to si skos je fokus, skos klika možno. Ja, tako je, kaj pa ne? Kaj pa je s tabo? Ja ne vem, zakaj pa se. A ješ skos, se tako je. Ja, pa še naše navade, pa to je malo, pa dej. Ja, ne. Ja, si pa tako, jo. Ja, tako da ja. Sam je... Že ful se vidi od tega, koliko si zdaj zrasla v, se pravi, v teh 4-5 letih zdaj, ne? Ka rečemo, da nekaj priznaš, pa da se ne počutiš zaradi tega, da si kaj manj vreden, ka se mi zdi, da glih to je najtežje, da ti upaš to pač povedati na glas, ne? Se pravi, da to ni... ko bi rekel, neki kot... Da bi se da si, ja, in to je polun znak, da si res delala na sebi in da upaš pač to sploh povedati. Ne. Najtežje je, se mi zdi, da če gledava zdaj Lauro 10 let nazaj, kukarkol, pač si se sama, tako si rekla, se nis počutila dober in je bilo, zaradi tega je bilo pol, ker si ti vedela, da nekaj ni v redu, in je bilo pol najbližji, ki te imajo najrajš, te je bilo najtežji nekaj pač povedati. Ne? In tukaj pol je cel ta, ne da, povežemo polhen ozorcov, ne? Ampak je, tako si daš lahko en tak fulen velak, jej, ratal je. Ja, ne, ker to je tako, a veš, da upaš pol povedati, to res ni simpel, ne. Zdaj, ali so to, ko si imela tičes, ali pa karkoli drugega, to je pač un največji korak je to. Pol vse drugo, si v bistvu tako, ko si rekla, ko si napisala pismo, je bil en korak. Dobro, da si ga šla prebrati in ko si ga ti prebrala, je bilo uno, si se začela zavedati, what the fuck, kva meni ni jasena. In je tako da, še enkrat, kongres. Hvala. Mislim, zaradi tega imam kar red podcast, ko se ljudje o takih stvarih pogovarjajo odprto. Mi da imamo tako cool vibe, kaj. Ja. Ne, pa se drugačno načeloma, jaz sem mislila o tem govoriti tako v sklopu prehrane, a ne, sem se mislila tega dotakniti tudi bolj javno, pa se pravim, ful si želim knjigo izdati.
vsem tem. Ker eni zapisi so res tako, še mi jih je zdaj mogoče malo težko prebrati. Ti imaš v bistvu dnevnike. Ja. Sem, kad boš dala to vam bo uno. Ja, ja, ko bo to to. Pa so res, je to zaprt za mano in... Pa ja, se ne gre sam, po moje boš, tudi tebi se bo zdelo kukar, da si lažje. Ja, ja. Tako lebdela boš to. Ja. Ja, jaz sem tako mogoče imela res težek dan in pol sem pač sem vzela laptop in pač pisala, ne. Pa to so res ni... Da pišeš, tako da yeah. A je opcija, da bi bila tudi kakšna kratka knjigica samo za tako kot, ne da je nek fast help oziroma hitri help, ampak da bi ena, ne, pismo deklici ali pa karkoli, recimo osebi, ki je trenutno v tem stanju, ki vale, če je debelo, pa on ne, to pomaga ne bo. Mislim, debelo je super, da preveram, ampak če je bilo kaj tudi malo kratko. Se pomaga, če bo nekaj ful dolgo. Če kaj obstaja, to že, ampak tako, ne vem. Ja, dejansko nekaj ful knjig o, o motnje hranje ni, ni, ker so določene knjige, ampak jaz sem takrat ful iskala. Ful sem iskala eno dobro knjigo. Sej sem, ful mi je pomagala tudi Danje Baš, to je naša pevka. Ona je tudi dala bulimijo čez, takrat sem tudi njeno knjigo prebrala. Sem se tudi dobila z njo na kavi, takrat sem ji povedala, da imam tudi sama težave, pa je bila tako ful, ful ponosna, da delam na sebi. Takrat sem lih hodila na terapije, pa reka, če kakor rabim, da lahko kontaktiram, tako ful je bila. In v bistvu sem, evo, ona je bila ena taka, ker sem jo brala, njeno knjigo, njeno zgodbo, pa sem jo uživo srečala in sem imela tako ful respekt do nje. Sem tako, wow, ti si dala to čest, ti me štekaš, ti veš, čez kaj jaz grem in jaz bom enkrat tako, kot ti, pač zdrava, samozavestna, pomirjena. In to bi jaz rada nekomu, ki gre čez isto zgodbo, da bo rekel tako, če Laura lahko bom tudi jaz. Če bom jaz pač njeno knjigo prebral, bom bil tako, jo, dej, lej, dala je čez isto, kot jaz, ratal je, tudi men bo ratal. Veš, da si, sej, ne rečem, da bom jaz tisto knjigo zdaj zdravila okrog, kaj in Jezus, ampak pismo, a veš, malo te premakne, ko prebereš, da je mogoče, a veš, kaj, jaz dobim fuljenih komentarjev, o, koliko si ti srečna, koliko tebi gre vse fajno v življenju, tebi je bilo vse poslan, ti si tak lepa, tebi je bilo takole vse dan. Jah, ne, pač meni je bilo na momente ful težko, a veš, in, in da mogoče nekdo, ki je ena, ne vem, 18-letna punca, 20-letna punca, ki bi rada ful delala modeling, pa zdaj na pamet govorim, sem ji vzora, pa kar kol, ne vem, me rada spremla, pa je mogoč v isti situaciji ali pa karkoli gre težko v življenju, da bo rekla, fak, nje, tudi, nje je bilo tudi ful težko, ful enih stvari je dala čez, ampak je zmogla in pač tudi men bo ratal. Na ta mogoč moment, da tudi če enmo malo spremenim mišljenje, pa da mu dam neko motivacijo, mi je čisto osno. In to je nek cilj mi, no. Sem to pomeni, da ti moraš biti, se pravi, toliko močno, da govoriš o svojih težavah, kot to itak. Pač kleje, se mi zdi v Sloveniji itak. Smo zelo... Ja, zaprti. Ja. Vse zato pa bi rada malo premaknila v tej smeri. Pa tudi se mi zdi, da sem se začela mogoče malo odmikati od modelinga, pa ne zato, ker mislim, se mi je super, jaz ful uživam v tem, pa še vedno ga delam, ampak se mi zdi, da sem mogoče na tem svetu dala te stvari čez zato, da mogoče s tem pomagam drugim in zato sem šla mogoče v trenerstvo pa v prehrano ravno zaradi tega, ker pač psihologinja nisem, a ne, ni to moje delo, da bom tako zdravila ljudi, ampak da mogoče čez šport pa čez prehrano, ker meni to pomagal, meni je šport ful pomagal, pomagam drugim in da me mogoče vidijo bolj v tej luči, da ok, Laura unaka je dala te stvari čez in jo spremljam zato, ker mi je motivacija za treninge, ker mi je motivacija, da
če imam težave z motnjami hranjenja, se bom pozdravil. Ne tuk, da me mogoče punce sploh gledajo kot nek model, pa se primerjajo z mano, pa me gleda bolj v te luči, kao, ja, ona pa zdaj ne, je model, pa ful enih stvari je dala čez, pa ful super gre v lajfu. Ne, mi je bolj, da me gledajo bolj iz tega vidika, no, da nekaj imajo od mene v smislu, da nekaj odnesejo, ali šport, prehrana, ali pa te stvari. Knjiga se meni sliši fenomenalna, ja, ja. Ideja. Bi bolj, zato grem bolj tudi v te vode. No. Se mi zdi, da bi nekaj rada dala ljudem. Ne sam. Sem pa hvaležna za modeling, ker mogoče brez modelinga bi bila težje videna pa uslišana. Ne? Ejte. Kaj zate na uravnoteženost? Neuravnoteženost. Kaj za me neuravnoteženost? Pisma za zime podobo. Da ne najdeš neke... Da nimaš balansa. Da ne najdeš neke v bistvu... svojega pešna oziroma zakaj sploh si na tem svetu, kaj je tvoja naloga, kaj je tvoja rdeča nit v lajfu. Zmeti, marsikdo se ful časa v življenju išče in se ne najde. In se mi zdi, da je to neka neuravnoteženost, ker sploh ne veš, zakaj si, pa kdo si, pa kako boš. Laura, hvala, ker si bila naša najina gostja. Je, zato še, ja, veš. Vse bomo še naročili nekaj za jest. Upam, da ste uživali. Laura, še enkrat, ful hvala. Hvala, ker si nam usmiljela tako. In na začetku ful v fanti po odnosi, kaj veš, pa na koncu. Si že mislila, da ste me sam za to povedala. Ne, se sem vedela, da bomo malo preklopili. Jaz pa nisem tako pričakala. Čak sem se bomo psihologijo